prišel, odigral in usvojil bronasto medaljo. Boj za 14. točko Slovenije. Dajmo Slovenci, zdaj grmi z tribun Vinčić. Tako. Je sam bravo, zaključil. Bravo, Vinčić. Vinčić, bravo, Vinko na pravi mesto. Tudi... To na koncu konca največ pomeni, ker slišiš svojih prijateljev od vseh ljudi, s katerimi si sodeloval, kaj jim pomeniš. Mislim, to ne more nič na svetu zamenjati, ta občutek. Vinčić. Pred tem do zaključne žoge in Dejan Vinčić si bo najlepše čestital za rojstni dan. Res je, detajli so odločajo, momenti, dan, ne dan, minute. Imaš 5 dobrih minut na igrišču, ko ti lahko spremeni tekmo. Zdaj varanje, pa rešena žoga, Rok Možič je zadel in Slovenije ima kolajno. Mislim, da so Slovenci to tekmo zasluženo dobili. Eden izmed junakov zagotovo tudi Dejan Vinčić. Zdaj pa res snemo. Dobro, preveri še enkrat, da ne bomo snemali pravno. Ok, rejmo še enkrat intro pole. Neč hvala, Dejan, ki si se vzal cajt, ne, da si prišel. Me je ful veselil ta pogovor. Malenkost. Po enmo leto dogovarjanja, pa še po enmo intro. V prvo šlo malo bolj smooth. Ne. Yeah. Zdaj sem malo pokvaril presenečenje, ampak imamo presenečenje zate, no, tako da imamo en video za ti pokazati. Bojo prinesli zdaj Hana, asistentka bo prinesla. Tako da čakaj, tu moram dati zdaj na glas. Ok. Ej, Vinko, ti si legenda. Ej, vedno, ko pomislim na tebe, se spomnim na Šoštan. Se spomnim na ono staro osnovno šolsko dvorano, Karla Destovnjaka Kajuha, ki nismo imeli dva prostora za servirati. To je bilo kakih 25 let nazaj. Mati smo že stari. Pa kdo bi si mislil, da bomo v takih vlogah, kot smo zdaj bili, jaz tipa Džole, toliko let naprej, v čas 2024 v Parizu. Če bi me takrat do vprašal, ko sem bil mulc, star 15 let, da se bo to zgodilo, bi rekel, wow, nisi normalno. Skratka, ja, ti pišeš tole slovensko zgodbo odbojki že zelo dolgo. Uspehi so legendarni. Tako kot sem rekel že pred kratkim, v enem intervjuju smo vprašali, kaj pomeni Dejan Vinčić za to slovensko reprezentanco. In koliko sem jaz bil zraven v tem obdobju, lahko rečem duša in srce, zelo na kratko, v dveh besedah in respekt za vse, kar si dal. Težko daš več, kot si ti dal. Tako da res sem spoštovanje do tebe, veš, da te imam rad. Veliko ti spoštujem in upam, da bomo še kdaj sodelovala in da še nisi rekel zadnje te reprezentancije in da bo še kdaj oblekel reprezentančni dres, tako da. Rad te imam, legenda. Pa pa. Dej, Vinko, se nisi tako star. Hvala za vse nastope. Se vidimo na olimpijskih igrah v Los Angelesu. Srejo! Kume, legenda. Rad bi se ti zahvalil. Izkazal hvaležnost za vse, kar si do zdaj dal slovenski odbojki. Pa zahvalil se ti bom, za kar bo še dal slovenski odbojki, ker vem, da nisi ti še konc. Da to znanje, ki ga imaš, je neprecenljivo in bi bilo sebično, če tega ne bi delil še naprej, tako si do zdaj. Uživaj v tem, kar delaš, na tej novi poti v svojemu, rečemo, domačemu kraju, čeprav v Velenju boš tudi mogel nekaj vrnati, se pravi, se je večkrat prit na obisk, pa da smo čez leto večkrat skupi, jaz se bom pa tudi potrudil, ker te že malo pogrešam. Love you. Deki, ej, Jani me je prosil za neto zahvalo ob zaključku tvoje reprezentančne kariere. Ne vem, če sem prav razumel, ampak vseeno, če je to tako, pol bom reč storistil zadevo in te prosil, da podaljša še za en olimpijski ciklus. Se mi zdi, da bo za vseh v redu, a veš kako? Ajde, držte, čau. Vinko, živijo, tudi mene so dobili, da ti rečem par besed, zdaj kje bi začel prvič.
na naši kampu, kjer smo že 3 leta delamo skupaj, točno vemo, jaz tam sem te bolj spoznal zelo dobro. Ne bi dost govoril o tvojem tehnično-odbojkarskem taktičnem znanju, če to govorijo vsi, jaz bi rad rekel eno drugo stvar. Predvsem bi rekel rad, da te cenim zaradi tvoje pokončnosti, mi v Gorici temu rečemo hrbtenica. In drugič, da mogoče ne reči, da so to drugi omenili, to pomeni tvoja dobra duša, tvoje dobro srce, tvoj smisel za pomoč ostalim. Se pravi, ti zelo veliko pomagaš vsem, od otrok do starejših, vedno si pripravljam pomagati in jaz to zelo, zelo cenim. Tako da pustimo odbojke spoznanje, pustimo vse ostalo, ampak te dve stvari, ki sem povedal, so za mene to. Ostani tako si, želim ti še veliko uspeha, si že skoraj primoc, pravi zdaj mali bom ne vem dovoljenje, tako da bo lahko tvoji prijatelji reči, da nisi, pa jaz mislim, da si in to je to. Ne? Uspešno naprej, Vinko, in se vidimo v prvi bitki. Dragi moj Vinko, težko na kratko opisuje vse, ampak to, kar ti hočem povedati, je, da na prvem mestu si moj brat. Eno od redkih ljudi, ko jih toliko spoštujem in jim toliko zaupam, in hvaležen sem ti, da si bil v meni v dobrem in slavem. Če mo ne jutri sočajno bitko, si en prvih, ko jih pokličem in kaj več na to ne treba dodajati. Kar se odbojke tiče, pa ni treba posebej predstavljati, zato ker vsi vemo, da si en glavnih igralcev in en najbolj zasluženih za vse uspehe te reprezentance, tako da ti grejo vse zahvale. Rad te imam, lepo se mi. Cari. To sva z nekom dobila idejo, lih, kadar ste zaključevali olimpijske, ker ste, kadar se vam ni šlo, proti Poljakom smo pole klepetali in pole smo rekli, v kratkem bomo stavo snemali in potem smo dobili idejo, da bi ti pripravili nekaj takega, eno tako presenečenje, nekaj sentimentalnega in potem smo šli v akcijo, jaz sem skoristil vse veze, ki so mi še ostale pri odbojki in sem ful vesel za vse, ki so se odzvali. Kada, mislim, da se res zaslužiš. Dober začetek. Res ful ti hvala. Hvala fantom, puncam vsem na video tu. Če bi bile okoliščine drugačne, da nismo vzemi tle live pa podcast, pa da bo to gledalo ne vem koliko ljudi, težko zadržujem čustva in solze. Res, mislim, to na koncu koncev največ pomeni, ker slišiš od svojih prijateljev, od vseh ljudi, s katerimi si sodeloval, kaj jim pomeniš, mislim, to ne more nič na svetu zamenjati ta občutek, te besede, zdaj, kar sem slišal. Res hvala ti, mislim, enkratno presenečenje, se ti pravim, če bi bili v drugačni situaciji. Vmes video to sem razmišljal o neki tretji stvari, da bi se ja, da bi šel skozi video brez solze. Hvala ti še enkrat. Ja, malenkost, le. Res, mislim, da si zaslužiš ena tistih, ki res so ful dali. Ne samo v slovenski odbojki, ima tako tudi nasplošno Sloveniji in tako. In jaz sem recimo tudi, jaz sem te že od, ko sem jaz začel igrati odbojko, si začel tudi, ti bil pri Salonitu in si bil tudi meni tako vzornik športnega vidika in potem, ko sem te tako spoznal prvačni, si pa čuvna oseba, ki si res taka fajn oseba, globoka oseba in tako te pač res. Ja, mislim, jaz sem se zmeri trudil, a to je zvon? Ja, kar ne deluje. Mislim, zmeri sem se trudil ostati isti, ne glede na vse, ne glede na uspehe, kar sem jih naredil, kar smo jih skupaj naredili, ne glede na slavo, na vse skupaj. Mislim, da sem na to tudi lahko najbolj ponosen, da tako da, mislim, to si res, tako bom rekel, javljamo včastno, da se nisem spremenil in to mi tudi prijatelji, sorodniki in tisti najbližji zmeri povejo in ponosen se na to, no, da sem res ostal prizemljen, da
da se spomnim svojih korenin, kje sem začel in vse, tako so videli, se je že kar malo, tudi zanj sem bil na Facebooku nedolgo nazaj, se klapa krega zdaj, kaj sem, sem Primorca, sem Štajer. meni je Velenje je moje mesto in zmeri ga radi izpostavim in povem, da sem iz Velenja, tukaj sem se zdaj ustvaril dom, družino in odlično se počutim v Novi Gorici, v tem okolišu in se počutim tudi tukaj kot doma, tako da je super, da mi Zoki kmalo je, da paseš. Ja, sej Zoran je ustrajen pri tem, tako da bo popustil, ne, dokrat, dokrat ti ne da. Ne. Vroče debate. Ja, zadnjič, ki sem bil pri njemu za posneti ta video, pa mi je razlagal, da ste se videla, pa ne, uno treče, pa kako, ne, ja. Kako ti vabiš k njemu kanal, pa kako te on tole vabi tako, na tako Primorsko. Je, jaz ga kličem tovariš, mislim, od prvega dne, od prvič, ko smo, Mija se poznava že vrsto let, ampak tako je rekel tovariš, Mija smo se na teh mojih kampih res do dobra spoznala in predebatirala toliko stvari, ne samo odbojke, večina odbojke, ampak tudi življenjskih in tako in moraš za tovari še ena oseba, katera mi zelo veliko pomeni v življenju in od katere sem se zelo veliko naučil. Delo z mladimi ni mači kašelj in ko smo se lotili z Ines Vidič s tem projektom, nekako misliš, ok, ona je tista bila glavna za organizacijo in vse res brez nje, ta, mislim, kamp ne bi bil, kar je. In jaz sem imel načest ta trenerski del. Dejansko misliš, celo življenje igraš odbojko, misliš, da veš vse, da znaš vse, ampak dejansko to potem, to znanje prenest na enega otroka, ki je star 10, 11, 12, 13 let, je čist neka druga zgodba. Tako da, in tu sem jaz zelo spremenil pogled in s tovarišu smo doskrat o tem debatirala in mislim, da vse te licence pridobljene, še posebej, če se hočeš ukvarjati z mladimi, da z mladimi delaš, so prepotrebne. Hvala tovarišu na vsemu, kar mi je dal in kar mi bo še dal. Koliko pa ti pomeni to delo z mladimi, se pravi, zdaj koliko kampov ste že imeli? Štiri? Štiri smo dali skozi, leto smo ga spustili zaradi olimpijskih iger in prenatrpanega urnika. Fokus na res hotel, da je totalno na olimpijske igre, na Pariz. In smo spustili letos, ampak zato pa planiramo naslednjo poletje mogoče narediti tudi dva termina in res omogočiti vsem, ker nažalost letos niso prišli in da pridejo naslednjo sezono in tudi še omogočiti še več otrokom, da imajo priliko, da pridejo, ker vsako leto nažalost ne moramo sprejeti vseh prijav, ki se res kam se napolni, ne vem, v enem tednu smo res polni in potem dobimo še kupenih prošen in prijav, če še lahko stisnemo kakega otroka in pomijo vsakega tistega, ki se prijavi prepozno, žal in bi ga rada vnotar, ampak ne gre zaradi strukturnih zadev, zaradi dvoran, zaradi vsega. Ja, ker že zdaj imate ful otrok, ne? Koliko jih imate? Ja, lansko poletje smo jih imeli 70. Poletje predtem smo jih imeli, mislim, da 80. Prvo sezono smo imeli 60, ker smo bili tako hrabri, jaz bi rekel, nori, da smo šli v tisti korona leto organizirati kamp, ker se nam je mešalo od vseh onih razkužili in vsega, po vsakmu treningu razkužiti, ne vem, 40-50 žog, vse kluke, vse je moglo biti res po regelcih, ampak smo dali skozi in je tisti prvi kamp od takrat naprej, ker sem dobil tisti občutek, mislim, tudi kar ti dajo otroci in tisto veselje, tisto zadovoljstvo, da se imajo dober, da so se naučili neki, je neprecenljivo in jaz sem takrat naprej rekel, nadaljujem to zgodbo, dokar bom lahko, dokar bom zmožen in deliti svoje znanje z otroci, tako da, ja. Velika zahvala gre tle Ines v prvi vrsti, ki
v bistvu me je prepričala, da gremo to. Mm. Ker jaz sam na začetku iskreno nisem bil za to, nisem vedel, ali sem za to, ali nisem, ampak je ona nekako prebudila v meni to, da imam to in pa smo se odločili in poje. Da res ti z historij. Ja, to je res. Nekateri so pole za trenerja, nekateri se ne vidijo kot trenerja. Jaz recimo sem tudi pol leta sem proval za biti trener, pa se nisem toliko videl v tej vlogi. Ne, samo verjetno, dokaj ne provaš, ne vidiš, ali je to zato. Ja, mislim, veš, ko je. Zdaj, tudi jaz ne vem, spet je razlika, kaj narediš ti en teden kamp, ali pa 14 dni, dva termina, ali pa se ti res predaš celo sezono trenerstvu. Zdaj, ne vem, v tem trenutku, da bi rekel, se vidim kot trener, ne vem. Nekako se mi zdi, da je moja pot zapisana v tej smeri, da enkrat bom sigurno se izprobal v tej vlogi in najrajše bi se pa sprobal z mulci, ne? Mm. Da bi delal z mulci, da vidim, recimo, kaj bi naredil period celega leta, kakšni občutki bi bilo, kaj bi vse skup zgledalo. Ker zdaj tole je super, ne? Je zabavno, mislim, je naporno, je zabavno se skupi, ampak spet po moje tisto je pa čist ena druga zgodba. Mm. Ja, tudi jaz se spomnim, ko sem bil mulo hodil po teh kampih, mi smo hodili dol na Krk, ne, z Miklovcem in to. Je res fajn, ne, ker cele dneve si po dvoranah oziroma igraš, ne, pa pole, okay, pole mi smo hodili na morje, vi ste hodili na bazen, ma si skozi upet, ne, pa skupnost, pa družba, pa treneri. In vsi ti smo zdi, vsi vi, kot furaste te kampe, delo ste res tu s srcem. Ne? Ja, mislim, sigurno ne moreš. Mislim, tle zdaj moraš to delati z srcem in celega sebe moraš dati. Recimo jaz, ena sezona se je nažalost tako poklopila, da se nismo vrstili na final eight z reprezentanco in jaz sem imel že kamp organiziran tisti čas in so spremenili cel sklop priprav in jaz sem se dejansko vsak dan vozil v Ljubljano na trening in nazaj, ker mislim, da je prav, da če otroci pridejo na kamp Dejana Vinčiča, da sem jaz tam konstantno 24 ur. Mm. In tako mora biti, tako sem se tudi sam zadal rekel, ta cilj, da moram biti tam z otroci non-stop. Ok, edino tisto, kar je, ne prespim tam z njimi, zato imamo ostali stav, ampak da tam pol res doživiš tisto vse, celoten kamp, ne, vidiš jih in na kosilu, ne samo na treningu, prostem času, se usedeš dol z njimi, pogovarjaš, ne vem, o tisoči in enih stvarev, tako da zabavne prigode, zabavni pogovori in iskrene duše, otroci, ne, otroci ti vse iskreno povejo, tako da ne vem, jaz sem bil fasciniran, ker en fan prišel do mene in ne vem, na enem treningu, zakaj mi delamo to, jaz mislim, da je bolj, da bi mi delali tako. Jaz sem kar ostal šokiran, nisem vam kamo nazaj reči, da se tisto v sebi si mislim, jaz sem tle trener, delamo zdaj to. In v glavnem, ampak pol vse skupaj je, mislim, rata tako smešne prigode in zabavno. Ja. Kako si pa ti recimo tvoji začetki, prej smo slišali Zorana Kedačiča, se pravi začetki hor v Šoštanju, Velenje, Šoštan, kako si pa ti recimo začel pred bojke? V bistvu, jaz sem imel na moji osnovni šoli Gustava Šiliha, sem imel učitelja, ki je iz teh koncev tukaj, iz kanala, je Rončič Niko, oče, starši še zmeri živijo v kanalu in on je igral za Salonit takrat in bil v mladinski reprezentanci tudi in on je bil moj učitelj športne vzgoje. In nekako, ne vem, takrat tisti krožki, ki so bili sprijatelji dobesedno tako ono, kaj bi šli na kjer krožek, kaj si je mogel obkrožiti levo desno, gremo probati odbojko. In od takrat naprej sem ostal od odbojki, vmes sem še nekaj malo treniral košarko, košarka je moja druga ljubezen, jaz, ne vem, se včasih se vprašam, da bi bilo mogoče boljše, če bi košarko treniral, ker smo imeli pa drugega učitelja športne vzgoje na isti šoli, ki je pa vleku za basket, ne. Tako da on je zmeri mene, ima ti bi lahko tudi tle in pol v tem razpotju, ne vem, večino prijateljev je ostalo od bojke, tako da sem pol ostal tudi jaz. Začetki so bili pa, mislim, niso bili lahki, bom rekel,
v smislu, zdokar jaz kot, kaj sem bil, četrti, peti razred, po moje, ki sem začel trenirati in takrat sem bil jaz in mali in, rekel, debelušen. A res? Vsi so bili fizično bolj razviti od mene, vsi moji prijatelji in pač tisti treningi so, ne, mislim, veš, kaj si mulc, narejš bi, vsi bi napadali. Vsi bi napadali čez mrežo in meni je pa trener rekel, ti boš pa podajal, ne, zdokar, mislim, ni mi rekel dobesedno, zdokar si debel, pa ne moreš skočiti, pa, ampak ti stoj tle pri mreži in podaj in v bistvu jaz sem zasovražil sem tisti trenutek od bojko, zdokar vsi moji prijatelji skačejo, udarjajo žogo, jaz pa stojim pri mreži, pa podajem. Tako da, ne vem, in pol, verjetno zaradi vsega tega, kako so oni bili vse bolj napredni in to sem jaz vsa poletja smo preživeli na igrišču. Imeli smo pri bazenu gor, ker zdaj avtobusno v Velenju je bilo igrišče za odbojko na tartanu. In tam je igralo, ne vem, odkud ta, rekel, tradicija v Velenju sploh, ampak to igrišče je bilo zmeri polno. Zmeri so prihajali starejši, bivši odbojkari in mi smo gor cela poletje igrali odbojko na tem tartanu in potem še basket in preživljali otroštvo na ulici, na igriščih, ne tako danes, ker so igrišča vse več prazna. In dejansko tam sem pol se tudi hitro razvil, tudi izgubil kilažo, ne vem, šesti, pol, sedmi razred sem se ful hitro potegnil. In čez poletje sem jaz toliko napredoval pred ostalimi, ker recimo niso se mogoče toliko ukvarjali z odbojko, da se jih jaz kar hitro dohitel vse skupaj. Ne? In v tem enem trenutku, kaj smo starejši dečki, je tudi ta isti tovariš Jerončič je treniral v klubu v Šoštanju in nas je on v bistvu vozil na treninge dvakrat, trikrat na teden v Šoštan in trenirali še tam in potem je samo šlo tako naprej. Prvi uspehi, gliznam, sem bil pri mami v Velenju, smo najdli, z otroci smo iskali, brskali medalje in smo najdli neko zlato medaljo, starejši dečki, 99 zlata, pa neka regijska tekmovanja. In to se prav spomnim, ker smo enkrat smo, Mežici smo imeli turnir, starejši dečki in smo osvojili zlato in jaz sem bil ta boljši igralec turnirja. A smo pa še igrali stari sistem 4-2, sem še napadel zraven pa in vem, da je bil en, mama ima še dan danes tak, moja slika in spodi najboljši igrali s turnirja, članek in tisto je po moje, so taki trenutki, ki ti dajo tisti elan za naprej, da mogoče se pa v prihodnosti res lahko naredim v tem športu. Jaz sem bral pred sajtem en članek, da ste imeli tudi pol eno družinsko zadevo, spravi, da je oče takrat umrl, da pole tudi, v bistvu, da je tudi mami pomagalo to, da je hodila tebe gledati na tekme. Da, res je. Očeta smo zgubili, ker sem bil star 11 let, imam starejšega brata, 3 leta starejšega in takrat še nisem treniral nobenega športa v bistvu. Nenadna smrt očeta, bolezen, v enem tednu ga ni bilo več in se ja, itak šok, ki ne pričakuješ, kako naprej, tudi mama je bila v situaciji, kako naprej zdaj, dva otroka, ena plača, obveznosti, tisočin ena skrb, ni nam bilo lahko, mislim, otroštva nisem imel lahkega daleč od tega, ampak sem hvaležen mami, ki je naredila enkratno delo, da je vse skupaj prebrodila prvo sama in da je pol v bistvu nas vzgojila, tako kot nas je in da nas je spravila na pravo pot, ki dokaj hitro bi lahko, ko se reče, skrenili z poti in se našli na kakem nezaželenih mestih, kjer ne bi rad starš videl svojega otroka. Velenje pa saj takrat bilo tako, rekel, kar mesto, ki
ne bom rekel, da se je težko odraščalo, ampak je bilo dosti takih družin s podobnimi situacijami, ulica, ta sistem v Velenju je bil včasih, rečem jaz, važno je samo, da si močen, mislim, taki pogledi so bili takrat. In ja, jaz sem vesel, da sem odrastel, mislim, da smo odrastli, da smo prebrodili to bolečino in ni bilo lahko, ni pa bilo lahko, to pa sigurno. Je pa potem mama, ja, enkrat, ki je videla, ki so se začeli te moje, bom rekel, odbojkarski uspehi, nekako, tudi sama mi je dejala, kot je dobila nek nov smisel za življenje, da ima neko novo energijo, je dobila s tem, ker je hodila na tekme, pa spodbujati, pa videla sina, pa ne vem, da je uspešen, tako da, ja, sigurno je pomagalo to. Ja. Ja, to je lepota športa, ne. Prvo, ja, da združuje, pa drugo, tudi pole, tudi če recimo kot najstnik treniraš, pa pole, da ne uspeš v športu, ti pa da neke navade, neke ta delovno etiko, pa skupnost, pa ekipo, da ne zaideš potem na druge potine. Sigurno. In škoda je, jako si rekel prej, da so igrišča za eden danes pač drugačen svet, ne, so prazna igrišča, ampak ja, škoda je, enkrat je bilo res lepo videti, kako so se ljudje, tudi recimo tle po Brdih, ne, imamo par teh igrišč, ne, so skozi prazna, tudi recimo, ko smo še mi bili mlajši, so bili neki otroki, ampak pred našim cajtem, yeah, pa smeram polno, ne, in pa počasi generacije po generacijo se počasi žal to. Ja, tako je, mislim, zdaj je, jaz bom rekel, jaz sem mišljenja tega, da smo tudi starši dosti krivi, da je tako, ne, probamo vse svojim otrokom nuditi in privoščiti, ampak recimo tiste stvari, ki so pa najbolj pomembne, da se otrok giba, da je na zraku, pa nekako zapostavljamo zdaj zaradi tempa življenja, zaradi vsega skupaj, ampak jaz mislim, da tle predvsem mi starši moramo narediti korak naprej ali pa nazaj in nekako spodbujati otroke, da se gibajo, da so v športu, vse ne rabi imeti cilja, da je to, da računamo, da bo otrok vrhunski športnik, ampak ne, daleč od tega, ampak igrišče, vsak dan 2-3 ure na igrišče, pa tudi nam prija, ja, tudi zdaj, ko sem doma, ko sem bil, ko imam, ne vem, ko sem imel čas 10 dni, ko sem fraj, vsak dan gremo s tamalimi na igrišče. Ok, ta starejši je že skoraj profič, trenira nogometa, Anastasija isto. Je začela zdaj s treningi, ampak recimo s tamalim, ki je star 7 let. Vsak večer smo na igrišču. Zdaj smo bili na englih včeri, prevečer na ledinah. Se je zbralo en kup otrok. Je bilo na koncu en kup otrok in jaz sem tam razdelil ekipe, so igrali fuzbal. No, tako da moramo se tudi malo mi starši vprašati včasih, kaj je prioritete, kjere so nam. Je pa težko, ne? Je pa tempo življenja tak, da nažalost pri mnogih ti ne dopušča tega. Ne? Ja. Spoh pole, če prijaš po celem dnevu zjeban, ne, pole tista zadnja stvar, ko bi šel ven, pa bil še tam fizično aktiven. Samo po mojem, če spremeniš ta mindset, ne, če ti da tisto igra z otroki še več energije nazaj, si lahko tudi ti da poler nazaj, ne, pač ti ne pobereš še dodatno energije, tako kot recimo tebi, ki vlahaš v kamp, vlahaš z otroci, ne, tisto ti povrne nazaj energijo. Ma, sigurno, mislim, se tudi meni ni vremi, da bi po treningu ali pa po, ne vem, dveh treningih dnevno mi še ni zalaufati na igrišče, pa sedeti tam, pa, ampak greš ti, ko vidiš, mislim, jaz prvo, ko vidim, kak je moj tamal vesel, da laufa, pa da brca, pa da, ne vem, tata, gremo to, ki je, kaj, mislim, nisi utrujen več, ne. Mislim, vse se da, samo moraš imeti voljo. Samo voljo, pa sebi malo preštimati stvari. Tako. Kot je pa pole, recimo, pot iz Šoštanja vodila v kanal, oziroma v Novo Gorico, kjer si si pole ustvaril, spoznal ljubezen, pa je ustvaril družino. Jaz sem potem, bom rekel, vse te kadetske, mladinske generacije dal v Šoštanju čez in potem tudi 3 leta odigral za člansko ekipo, kjer smo v mojem prvem letu, ko sem bil s člani, osvojili tudi državno prvenstvo s Šoštanjem.
leto, ne vem, dva, kaj, možda ne. Ne vem, mogu pogubljati. Osvojili državno prvenstvo in je bil res, klub je bil vrhunsko organiziran. Tudi smo imeli enega tujca trenerja, Nikolaj Poznjak, Belorus, ki rekel, je imel zelo tudi velik vpliv na mene. Ne vem, če ga poznaš, ampak tudi že ene par odbojkarskih knjig napisal. Tako rekel, on je bil tudi ena izmed tistih vlog, ki rekel, nekako ko starša očeta, katerega nisem imel, je nekako me vodil skozi mojo pot in mi deval prave smernice. Dosti je tu še bilo upletenih trenerjev, mislim tudi pol reprezentančni vsi, pač od mlajših generacij naprej. In potem po dveh letih v Šoštanju, potem smo še naslednjo sezono, mislim, da igrali finale, zgubli ali za tretje mesto, tretja sezona, kjer sem bil, res bom rekel, tista, ki mi je prinesla največ izkušen, ker sem bil največ na terenu, takrat, ki smo osvojili državno, nisem bil, je bil Rok Satler, je bil prvi podajač te ekipe. In po tisti sezoni so mi nekako v Šoštanju tudi se počasi začelo menjati in cel strokovni štab in tudi uprava in tudi elektrarna, ki je bila sponsor takrat od zadi najmočnejši, se nekako začela omikati z budžetom in nekako sem dobil proste roke, pač da lahko naredim korak naprej in da odidem. In pojavile so se takrat dve ponudbe, to je bil Salonit takrat in Avtokomerce Bled. Takrat tisto leto, ko so osvojili tisti cel kup. Ja. Tisto sezono bi jaz mogel biti v tej ekipi. Mislim, sem imel priložnost, da grem tam, ampak nekako že pri teh mladih letih sem videl, da je mogoč boljš iti v Salonit, kjer je, vemo vsi, kaka šola odbojke je bila v kanalu in za kak klub se gre. In klub, kateri se bori za kolajne, konc koncev, vedeli smo, da mislim, takrat se je začelo zelo veliko denarja vlagati v Avtokomerci in v odbojko in so preparali nazaj en kup reprezentantov, naredili močno ekipo, ampak nekako večji izziv mi je bil priti v Salonit in se boriti proti njim za naslove. In tako je tudi bilo, vsa tri leta kasneje preživel v kanalu, vsako leto smo se borili dobesedno na nož, tudi pokal imeli že, ne vem, v svojih rokah, pa so nam ga vzeli. In takrat je bila še tudi Markijol prvačna, zelo močna ekipa, te lokalni derbi, ki so se tudi dogajali, to je bilo nekaj fascinantnega. Do takrat, če nisem tega doživel v karieri in je bilo res, ne vem, že en teden pred tekmo se je začelo o tem govoriti in celo mesto in vsi in boh ne daj spiti kafe, skirmo iz druge ekipe, so ti že vsi težili v kanalu. Jaz sem prvo leto živel v kanalu, če si izgubil od njih, jaz sem živel, kjer je pošta, veš, ki je pošta v kanalu, dvorana je tle, ne vem, to je 50 metrov, 100 metrov maksimalno narazen. Jaz sem se eno trenutku vozil z avtom na dvorane, ki pešče sem šel, ali sem zamudil na trening, ali klapa je ustavila in razlaga, kako ne. Mislim, enih kup strokovnjakov in ja, mislim, zanimivo, meni je bilo ta tri leta tle v Salonitu res vrhunsko, potem zadnjo sezono sem se preselil v Novo Gorico, kjer sem tudi spoznal in današnjo soprogo in nekako življenje se mi je zasukalo čist v drugo smer. Zanimivo, ne, kako se poklopijo stvari, ena taka odločitev. Ne. Jaz sem začel igrati odbojko, lih takrat, ko ste, mislim, da je bil pokal v Novi Gorici, a možno, in ste igrali v finalu proti ACH, mislim, Avtokomerc. Na tisti tekmi sem jaz pobiral vloge in je bila prva taka večja tekma, na kateri sem bil in takrat sem začel pole jaz igrati odbojko in je zanimivo pole poveza točke za nazaj, ne, pole, ko si šel naprej v ACH, ne, pa Champions League, pa tako spremlja v tvojo zgodbo pole naprej. Ne, mislim, ta, jaz res, jaz sem tle bil
tako, in od trenerjev, katere smo imeli, je bil Seba Hudin Pelto, je bil tudi eden iz razlogov, da sem prišel tukaj, da sem prišel sem igrati, in potem Emanuele Frakaša in še Andrej Berdon, sva igrala skupaj, se je vrnil nazaj po pauzi in ne vem, kup reprezentantov je bilo tle, Andrej Tot, Kovačič Andrej, Čebron, dobro, Čebron je bil prej. Dva Brazilca se spomnim. Dva Brazilca, ja, imeli smo tri Brazilca. A, tri, ja, točno. Tri, dva ja, srednjaka, tri. Pa korektorja se Izi je še in dan danes tukaj. Izi je ostal pod tle, ja, tako tri Brazilci, točno. Ja. Tako da, dobro, dobro, klub je res bil organiziran na najvišjem možnem nivoju in nikoli mi ni bilo žal, mislim, še spomnim se takrat, da so mi sigurili, da si naredil napako, bi mogel iti že takrat. Ma, ne, jaz sem tle bil na terenu skozi, nabiral si izkušnje, bi igral težke tekme, ker ne vem pa takrat, če bi dobil prostor na igrišču pri Avtokomercu, ker je bil pa spet še en toliko večji vložek, še toliko večji pritiski in vprašanje, kako bi se moja karijera odvila, če bi že s temi leti takrat šel v ACH. Potem pa po Salonitu pa je bil nekako normalen preskok, da gremo v ACH, kjer smo tudi nanizali vrhunske rezultate, spet ena stopnička več, spet ena, en nivo več od organizacije do vsega in že prvo leto Final Four Lige prvakov, kar je bilo neverjetno z samimi domačimi igralci. Prva šestorka, cela slovenska. Ne? Cela slovenska, ja. Z Jakopino, Šketom, Pajen, ja. Kamnik, ja, Libero je bil Kanačan ja. In z Glenom Hogom na trenerskem, mislim, tega človeka sem res takrat začel res drgač gledati na odbojko pa na stvari, kako je on vozil, res fenomenalne. On je imel vse igralce vključene in vsi smo bili za en cilj. Cilj smo si postavili in vsi so stremeli v temo. Zdaj, ali si bil na terenu, ali nisi bil. Mi smo imeli tle v ekipi olimpijskega prvaka iz Sidneja, Veljko Petković. Zlata olimpijska kolajna Sidnej 2000. In on nobenega problema ni imel sedeti na klopi enemu mulcu Slovencu, Dejanu, ki ga noben ne pozna. Recimo Ramon Gato, 20 sezon v Italiji, kubanski reprezentant, pol italijanski reprezentant, nobenega problema ni imel, da sedi na klopi in da se podredi ekipi. Tako da tu je res Glenn imel fenomenalno komunikacijo z vsemi. Ne. Kako je pa recimo dosegel ta cilj oziroma to, da ste vsi delali za eno, tudi recimo ta taki malo večji igralci, ki ponavadi pri večjih igralcih so tudi večji egoti. Ne? Ko so egoti skup, pole se tolčejo med sabo, ne? Pole ratajo problemi. A je to šlo samo skozi komunikacijo? Pa največ skozi komunikacijo, sigurno. In po drugi strani je pa tudi Glenn bil tak močen karakter je bil, tak, da tudi igralci višjega kova in renomeja, ne vem, če so imeli glih rekel po domače jajce, da rešpekt, ne? Da, so imeli rešpekt do njega in so se podredili, je to pilo vodo, ker ti si zmagoval pomembne tekme. Ne? Mi smo zmagali samimi Slovenci na terenu Čivitanova, Lube Mačerato takrat. Z Omrčeno na korekciji, Vermiljo na podaji, Sviderski na sprejemu, oni srednjaka je že bil Lebel. Mislim, ekipa, da padeš dol in jih dobiš doma in jih dobiš v njihovi dvorani. Mislim, spohnijaš kje ugovarjati in res taka fajna harmonija se je naredila okrog ekipe, tudi družili smo se skozi med sabo in res nepozabna sezona, nepozabna. Tudi potem tisto, takrat je prvič rekel, da, ne vem, če se spomneš ti Tivoli, Innsbruck, to je bilo za Final Four, da prijemo. Ja. Ne vem, če se spomneš. Htio sem reči, da vsi smo pole čakali, kako bo žreb, koga boste dobili in pole, ko smo zvedeli, da ste dobili Innsbruck, je bilo uno. Ok, to lahko zmagajo. Ma najvišjo dosega, ker mi smo prvo tekmo igrali gor in smo zgubili 3-1. Trijeno smo zgubili gor pri njih in dejansko razbili so nas.
Mi smo dejansko prišli v šoku domov iz Unga Innsbrucka, na avtobusu se ni slišalo nič. Je bil velik pritisk, vsi smo vedeli, kaj nas čaka doma, da bo dvorana pokala po šivih, da je to priložnost, ki se mogoče enkrat v življenju ti zgodi. In res je na koncu tako izpadlo, še nikoli nisem bil na pol od tistega trenutka na Final Fouru Lige prvakov. Doma spektakl, bajkarski spektakl in fajn smo že bili v problemu, spomnim se, da je bil tie-break. Zmagali smo tekmo s 3-1 in potem se je igral zlati niz. Mislim, da je bilo, če se ne motim, mislim, da je bilo 12-9, tipa tako. 12-9. Že skor konca, mislim, odbojki ni nikoli konca, ampak ti takrat kot mulc, kot neizkušen, misliš, da je konc. In mi obrnemo tekmo, en par blokov zapored naredimo, se nam pozabil Kamnik, pa Pajenk sta odigrala tisto končnico, pa Šket. In mi to obrnemo, zmagamo tekmo, to je bil spektakl. Malo eksplodirati. Ja. Jaz sem imel tako dobro tekmo, mislim, da sem gledal prek televizije, ne vem, če sem jo gledal živo. Ampak ja, smo vsi takrat upali, da prijeste naprej, ne, ja. Final Four, ne, in potem na Final Fouru, pač prije toliko boljše ekipe, žal nimaš tam šanse. Tam smo se s Trentinom smo se v polfinalu borili čiste enakovredno. In potem je bil Belhatov, ne? In potem je Belhatov za tretje mesto, isto smo zgubili, mislim, da 3-1. In tudi ni bilo lahko, no. Vsaka ekipa se je mogla namučiti z nami, da nas je zmagala takrat. Lepi spomin. Ja, polete, ki si bil še par sezon, pa ACH-jom, pole že tujina, ne? Še dve sezoni, ja. Dve sezoni sem potem še ostal v ACH-ju, kjer smo glih tako osvajali pač tisto, kar smo mogli osvojiti, slovensko prvenstvo, pokal, imel za Interliga, ampak nekako nam se potem v Ligi prvakov nikoli spet ni šlo, ampak je pa recimo potem, ko se je klub preselil v Ljubljano, takrat so se Stožice zgradili, ja nam pozabil, tudi to je bil eden izmed vrhuncev, rekel, takrat, Liga prvako tekma Budvanska rivijera, ACH Voli, dvorana, prepolna Stožica. To je bila, mislim, da prva uradna tekma v Stožicah. In res, tisto je pa šele bilo, ki si izgubljen v njih dvorani, ki tudi redko, kjer je igral v takih ogromnih dvoranah in tisti navijači, ki itak naši navijači so, zmeri pravim, najjači navijači na svetu. Ta odbojkarska navijaška sila naša je res fenomenalna. Kar zmeri dokazuje in pokazuje na domačih tekmah. Ja. Tako da ja, po tretji sezoni je pa nekako bil čas, da grem ven. Čisto, da se javiš, da si tle. Ja, in moj prvi odhod v tujino, Skra Belhatov, kjer se ni najboljši steklo, no. Moram reči, da sem po tej sezoni, rekel še potem, trpel še naslednje 2-3 sezone zaradi tega Belhatovega. Ampak ja, to so stvari, ki se... Jaz sem imel takrat ogromno opcij za iti. Tisto, kar je, bom rekel, jaz ne obžalujem za nazaj nikoli, kar odločitve ali pa kar sem naredil in to. Ampak recimo, če bi kaj spremenil, bi mogel spremenil to, da bi takrat šel v Italijo. Ko sem imel ponudbo Perugia takrat, to je bila Perugia, ki je prišla iz A2 v A1. Ni še tista sir. Ja, takrat je Petrič prišel v ekipo, Kvisku Vujević je še igral tam. In, ne vem, takrat mogoč sem imel napačnega agenta, rekel, menedžerja v tistem obdobju, ki me nekako prepričal, da je pa boljš Belhatov, pa 3-letna pogodba, pa... ampak sem na koncu iz vsega tega zvedel, da je on imel zelo, zelo dober del tam s temu predsedniku in marsikaj se je pol odkrilo od zadi in da dejansko
nisem jaz bil želja trenerja. Ne? In to je pa najhujiš, kar se ti lahko zgodi, da ti priješ v neko okolje, v nek klub, pa se trenerja ni nič vprašalo, a je on za tebe ali ni za tebe. Tako da sem se jaz od prvega trenutka, ko sem se pojavil tam, bil v nemilosti tega polskega trenerja, Jacek Nowrocki, ja, rekel bom, kjer je. In ja, od prvega dne, stranski tir, sploh brez komunikacije, enkrat razume angleško, enkrat ne razume angleško, mislim, to so bile take scene. Je pa bila fora, da je več takih igralcev bilo na tak način prepeljano takrat. Mm-hmm. Moš vedeti, da ta klub Belhato, to je največja institucija bila takrat na Poljskem. Z največjo bazo navijačev, loč Lige prvakov, ne vem, 14-16 tisoč ljudi na tekmi, res tam sem se jaz prvič v neko mogoče počutil, ko, ne vem, da si zvezda, ne, ker te vsi, tam je odbojka, je šport številka ena in ja, na Poljskem je ta kultura odbojke. Ja, ja, tam se počutiš, ko, mislim, tako verjetno nogometaši, ki se počutijo te zvezdniki, ki nimajo mira od nobenega, tam si kot odbojkar, tako po tekmah to, te čakajo si daril milijon in mislim, z te strani je res lepa izkušnja, ampak z igralske strani pa bom rekel, da mogoče napaka v moji karieri, ker sem se odločil za to potezo, ampak je, kar je. Mi smo potem prekinili pogodbo, mislim, da po 3-4 mesecih smo prekinili pogodbo in jaz sem potem šel, v bistvu doma sem bil nekaj časa, pa smo mi ja takrat skup, ko sem bil ti v prvačini, smo skup trenirali. Nekto sem te vežete, kad sem se pole spoznala. Ja. Jaz se prav spomnim dneva, ja. Sem prišel na trening, še pozno sem bil v prvačini, on prije noter v dvorano, ja. Se sagrevati in ti tam, jaz ono, meni nič ne jasno. In pole reče trener, ja, dej, Jani se bo sagreval, da nas dej, na mene je bilo tako, ono, ja. Oh, fuck, man. Ti si bil takrat za me, ja. Bok, no. In pole tebe spoznal, pa pole, ko sem šel v zgodbo, kako je bilo na Poljskem, pa ona, pa treče je bilo, pa se pravi, kako težka izkušnja je bila. Težko je bilo, mislim, za tako, za šmulca, ki gre prvič ven, pa tudi, da veš, familija je šla z mano, pa otroci in tako in mislim, ni bilo lahko, ne, tudi potem, veš, klub mi je delal probleme, nisem jaz mogel, ker jaz sem imel potem ponudbe iz drugih klubov, ampak mi niso hoteli dati spisencev, mi niso hoteli postiti, ampak vse tu od zadju je bil recimo ta agent, ki bila stvari izpelal, pa jih ni hotel spelati, zato ker se ni hotel zameriti tam noben v tem klubu, ki ima še, ne vem, tisočin eno konekcijo z njimi, tako da ja, to je ena izkušnja, ki ja, zmeri rečem mladim, da paste, s kirmo podpisujete, s kirmo delate, ki se ti lahko, 1, 2, 3 se ti lahko podre vse. Vse, kar si naredil do takrat. Ne vem, jaz sem prišel takrat iz ACH-ja, Final Four Lige prvako, osvaju, se ti zdi tako, da si on the top, ne, in potem se ti, veš, prideš tam in si v nemilosti, se ti zgodi to in pol hitro tudi samozavest pade in moš, mislim, prebroditi pol te krize. Jaz sem recimo potem 2 leti igral še potem v Franciji, pa sem se mogel dejansko nazaj izboriti, da ljudje vidijo, ok, je Deja na nivoju, ja, po nebo, ker bi lahko pot šla, ne, totalno drugače, ne. Ja, pa tudi problem, ko se ustaviš, ne, pa potem malo opadeš na fizične forme, ne. Pa verjetno potem tudi psihološko je na te vplivalo, ko se rekel. Zelo. In ti v vrhunskem športu, če ni samo zavest, je težko biti na voju. Veš, ti greš iz prve ekipe na Poljskem, iz ekipe, ki velja na svetu, ne vem, za ikono, greš potem igrati, ne vem, francosko ligo ali pa, ne vem, take ponudbe dobijaš, ki a veš, ti je kar malo, mislim, te nekako priješ na, mislim, realna tla, ne vem, so mogla biti realna, ampak te malo prizemlji, ne, moraš startati znova, spet se moraš dokazovati, zborbat, da priješ nazaj na nivo in potem vsa sreča, tisti uspeh iz reprezentanco, prihod Andreja Džanija, vse skupaj je bilo. Podava dol. Je sodomit. Je,
Je potem nekako zagnala spet vse na novo, ne? Reprezentančni uspehi. Mislim, da danes klubi gledajo ful skozi reprezentanco. Ne? Mm-hmm. Kako igraš v reprezentanci, kakje uspehe dosežeš in takrat. Mislim, vsem nam, ker smo bili že takrat, se je dvignila cena in vsi so nas potem spet gledali z drugačnimi očmi in so videli, da veš, nismo bili eni Slovenci ali pa Slovaki, tako včasih smo mi veljali za, ne vem, kaj sem naredil transfer, ne, jaz prišel v klub, sem bil Slovak, noben ni vedel, Slovenija igra v odbojko. Tako da, ja, tisti uspehi pol, bom rekel, so nekako me pripeljali nazaj na najvišji možni nivo in tu predvsem velika zahvala reprezentanci in predvsem Džanju, ki je zagnal to, Andrej Džanju, ne. Kaj je zagnal vse skupaj to, bom rekel, novo poglavje reprezentančno, novi pogledi, kaj je recimo človek, ki na prvem sestanku, ki nam je povedal, v kakih očeh on vidi našo reprezentanco in nas, pa smo vsi tako bili v šoku, ne. Smo najboljša napadalna ekipa na svetu. V doma take napadalce, ki jih imamo mi. Ma prvi sestanek, veš, ono, veš, mi še zdaj, ko se spomnim, mi grejo dlake po konci in on je spremenil totalno mentaliteto našo in pogled na reprezentanco, kako stvari morajo izgledati, tudi glede organizacije, na vsega je pomagal v zvezi in vse skupaj, da je šlo vse skupaj na višji nivo in tako smo potem tudi stopnjevali od takrat naprej, smo pa, rekel, v samem vrhu skozi. Zanimivo, ne, kakšno zgodbo je naredil Džani, tako in svojo reprezentančno kariero in osebno kariero, pa potem zdaj v reprezentancah kot selektor, ne, prvo z vami, potem Nemčija, zdaj Francija piše uspehe, ne, zanimivo, ne, kako je ena taka oseba naredi toliko, na toliko različnih področjih. Ne? Neverjetna persona, res neverjetna persona in mislim, da je to njegova najmočnejša lastnost, da sem imel boljšega tehničnega pa taktičnega trenerja, sem imel. Ampak ta, ko rečejo Italijani, persona, mislim, ne vem, kak bi to prevedel v slovenščino, res pomeni. Ja, da si v bistvu oseba z velikim unim začetnico. Ja, ja, ampak še zmeri ne zveni tako ja. Persona, veš, ko rečeš persona, ker on je, mislim, on, če bi meni rekel, Dejan, stoj na glavi tle, ki je dober za ne vem kaj, jaz bi spoh ne bi ga vprašal, zakaj, ne vem, stal bi na glavi. Do tega nas je pripeljal celo to ekipo takrat, da smo mu res slepo zaupali in usledili in dobro trenirali in tisto prepotrebno samozavest, ki nam je mogoče tudi prej z, ne vem, z slabetu, zmeri nam je zmanjkalo. Zdaj, a je bila to samo zavest ali en dosti reči verjetno, ampak z njemu pa mislim, da smo naredili res ta preklop v glavi, da pa res najstorej mi se moramo ceniti, mi smo dobri igravci, mi sodimo v sam vrh. In to je bil tisti njegov, bom rekel, največji delež tej reprezentanci. Ja, zanimivo. Te generacije. Zanimivo, poleg, ko pomišljaš tu za nazaj, tisto, tudi če takrat niste še toliko verjeli v sebe, vam je on dal verjeti in poleg ste tudi rasli potem s tem. Ne? Recimo v Sigur. Osebnostni rasti pravijo kao, moraš prvo fake it till you make it. Ja, se pravi, ti moraš fejka, dokler ne postaneš ti. Ja. Ne? In ta kao ona mentalna igrica. Saš, ko je ti kot bojki, ja, viš, vse ta je dobra, ampak od bojke ne moraš fejkat, od bojke moraš imeti res kvalitet. Ja. Veš, na takmo nivoju, recimo isto zdaj te olimpijske igre, tu imaš realno 8 reprezentanc, ki lahko osvoji zlato. Res je, detajli so odločajo, momenti, dan, ne dan, minute. Imaš 5 dobrih minut na igrišču, ko ti lahko spremeni tekmo. Ne vem, en comeback, ne vem, tako proti Francozem, ki so nas vodili v skupinskem delu, ne vem, 12-4 je bilo. Pa smo garali, pa smo prišli nazaj, pa ne vem, če smo ta svet zmagali, lahko tudi, da smo, ne vem, se ne spomnim, ampak priješ nazaj,
In to uničiš, uno ekipo uničiš mentalno, sebe pa dvigneš na spet en čist drug nivo, ki vidiš, da lahko. Ne. In takrat je, ne vem, kaj smo mi, takrat smo Italijane premagali v polfinalu. 2015. 2015, Italijane premagali v polfinalu, pa kompletni z Zajce. Tista ekipa pole naslednje leto olimpijskih je osvojila srebro. No? Tako, ja. Tako. In rekel, takrat pa še nismo bili dobro. Se smo se pol v večjih finalih znašli, ampak mi smo bili toliko srečni, da smo mi zmagali Italijane, da smo mi prišli v finale. Da jaz ne vem, če sloh kjer razmišljajo, ti smo v finalu, pol naslednji dan s Francozi. Mislim, ni ta greš v tekmo, da zmagaš, ampak nekako, ajš, tudi če si naredil napako, je bilo ono, dobro je, v finalu smo. Ajš, ni bilo, ki pa ne vem, recimo zadnja finala, kar smo igrali, ki pa veš, da te lahko vsak udarec v avto, pa vsaka napaka, te lahko šta zmage ali pa da ne zmagaš tekme, ne, smo bili dosti bolj dozoreli zdaj v glavi, ka takrat. Ampak jo. Kaj recimo še potrebuje ta dozorelost mentalna, psihološka, ki se rekel, da ste počasi dozoreli? Ma enkrat, ko zmagaš Italijo, ko zmagaš enkrat kompletno Bolgarijo, da je što ni pol na ključje, pa dober dan, kvaliteto imaš. Mm-hmm. Ker smo se mi začeli zavedati, da mi imamo kvaliteto, da se lahko samo z vsemi, sploh ni bilo problema. Je pa res, da je bila to, mislim, en kup, mislim, dolga pot in odrekanja in vsega. Mislim, nič ne bi bilo brez tega, če se mi ne bi maksimalno posvečali reprezentanci, mm-hmm. to, da smo si jasni na prvem mestu, da mi, če ne bi vsa ta poletja dali reprezentanci in si zadali, ok, to je naš cilj, zdaj gremo na to tekmovanje, hočemo zmagati to, a ne bi bilo nič. Mislim, tudi tle gre, rekel, velika zasluga zvezi, ki nam je začela omogočati vrhunske pogoje že takrat za vse te uspehe. Znači, da si ti imel za dosti dni priprav, da je bilo vse na nivoju, da si imel fizičnega trenerja, da si imel fizioterapevte. Včasih je bilo to, ki sem jaz prišel v reprezentanco 17 leti, zelo drugačne. In potem je nekako cela, bom rekel, federacija, cela ta skupina ljudi z metodom Ropretom na čelu delala, vsi smo imeli iste cilje. Mm. In potem je to lahko, potem niti ne rabiš, ne vem, strokovnjaka, ne vem kakega tam za trenerja, da ga imaš, če smo mi med sabo tako povezani, pa vemo, kaj hočemo, ok, rabiš trenerja, trener ti da odloča o dosti stvarih, lahko prevaga, lahko zaradi njega zmagaš, zgubiš, ampak ni pa, bom rekel, ključen. Ključni smo v vsakmu primeru bili mi, da smo držali skupi, ki mi bi lahko, ne vem, enemu neuspehu si rekli, ma dobro, se ne bo nič, ne. Pa bi spet šlo 10 let mimo, pa dokaj bi prišla naslednja generacija. Ampak smo ustrajali. In tudi recimo v klubih, fantje, smo vsi igrali v vrhunskih ligah, v vrhunskih klubih in tudi s tem vsako leto napreduješ. Ne. Tako da je potem v reprezentanci bilo, bom rekel, trenerjem, bom rekel, lahko, ampak si imel ves material za delati, ne, in za dosegati uspeh. Ja, eka, tudi meni, kar vedno od zunij, se mi zdi, da prav ta, ne, vaša povezanost, vaša skupina, da ste klapa, ne, to je ful, tudi velik del teha uspeha, ki ste ga dosegli v teh letih vse. No, sigurno, 100%, mislim, pa že, mislim, tako, sem rekel prej, ustrajali smo, ne, doben ni nikoli rekel reprezentanci, ne, razen če ni bil poškodovan. Mm. Ok, se je bilo tu par izjem, pa ne vem, ampak ok, tisti, ki smo bili pomembni za to reprezentanco, smo zmeri držali skupi in nekako
Ja, no, če tudi zaradi tega, ker je Slovenija tako majhna državica, pa odbojka itak je še manjša, tako pod udeležencih in tako. In vsi tisti, po mojem, se poznamo. Tisti, ki se odrašali skupaj, se poznaš, to je že od malih nog. Potem je lažje, se mi zdi, spostaviti neke veze, prijateljstva, da se pole nadaljuje skozi. No, sigurno. Kdo je pole neka eden pripeljan s tem in pole moraš umetno ustvarjati neko povezavo med njimi. Ne, mi smo, kar se tiče tega, smo sigurno verjetno ena najbolj povezanih reprezentanc. Poznamo verjetno tok skrenosti v en drugno, ker verjetno niti, ne vem, naši domači ne vejo. Mislim, gleda na to, koliko časa smo preživeli skupaj. Ja. In meni je zdaj, najbolj sem ponosen na to zdaj, recimo, ker se priključujejo mladi zraven, ker vidijo te, jaz upam, da vidijo, ma mislim, da vidijo, ker so vsi te klinci, ki so prišli zraven, so res fenomenalni. Mm. Da vidijo te prave vrednote te reprezentance in kaj je moč te reprezentance in da bojo tudi znali enkrat, ko bomo mi starejši končali z reprezentanco, da bojo znali to pelati ta voz naprej in prepričan sem, da imamo take ljudi zraven in imamo tako to kvaliteto, da bojo to fureli naprej, da sigurno ne bo zdaj, ne vem, če gre, ne vem, koliko je igralcev zdaj starejši stran, da bo zdaj ogroman padec za slovensko odbojko. Ne bo, ker materijala je in fantje so na odličnih klubih, napredujejo res lepo. In samo ustrajni morajo biti, ne, in morajo se odozivati in delati. Mm. Kaj pa recimo zdaj pred kratkim olimpijske igre, vem, da ste malo vsi razočarani. Jaz se spomnim, Miki je lani rekel, da ste na kampu, rekel, da se vidite, se pravi lani, se rekel, se vidimo čez dve leti za olimpijsko medaljo. Ste prišli blizu, tole na koncu žal ni uspelo. Se spomnim, da sem to rekel otrokom. Obljube nisem izpolnil, žal mi je, vsi smo... Mislim, da je bilo vsem žal, tudi mi, ki smo spremljali. Jaz sem verjel, ko ste prišli naprej, ok, zdaj lahko bo medalja. In pole tisti Poljaki mi šlo skozi. Na žalost je tako, da, tako sem prej rekel, toliko je enih kvalitetnih reprezentancij, toliko je malo potrebno, da zgubiš, da zmagaš. In tle imaš 6-7 reprezentanc, ki vsak bi lahko osvojil zlato. Ne? In res eden izmed, mislim, ne eden, sigurno najmočnejši turnir reprezentančni, kar smo ga imeli do zdaj v karieri. Zmeri se najde tu kaka afriška ekipa, kaka azijska, ne vem, ka imaš, veš, da boš zmagal, ali pa tudi kaka evropska. Ampak tle razen Egipta po kvaliteti so res bili vsi tam, so bili vsi na turnirju. In Poljaki, fenomenalen dan. Jaz mislim, da je bila to njihova najboljša tekma na turnirju. Da je niso odigrali nobene za nami tekme, tako kot so proti nam. In odservirali, in odsprejemali. Ker mi smo vedeli, da če bomo dobri na servisu, da lahko z njimi igramo brez problema. In ta dan so res na naš dober servis so oni side-outali brez problema. Leon je imel fenomenalen dan in žal, vse nam je bilo žal, vsi smo bili potrti, ker nekako vemo, da mislim, saj za mene osebno je bila to prva in zadnja olimpijada, dvomim, da bom pri 42-ih šel v Los Angeles, mogoče v kakej drugi vlogi, ampak v igralski sigurno, da ne. Tako da ja, razočaranje je bilo veliko, ampak nijaš kaj, glave moramo dati gor, vse moramo biti ponosni na to peto mesto, peti na olimpijskih, spet ni slab rezultat, v tistem trenutku po tekmi in še par ni po tem. Mislim, vsi ti rečejo, pišejo sporočila, peti ste, cari ste, levo, desno, ma ti se ne počutiš tako. Ne. Zdaj, ki sem prišel domov, ki je šlo en toliko časa mimo, mislim, da smo res lahko ponosni na ta rezultat. In
pač glavo gor in delati naprej, se pripraviti na naslednjo tekmovanje. In... Ne, v športu že tako, včasih ti uspe, včasih ti ne uspe, toliko krat, ko vam je prej uspelo na evropskih svetovnih, vam tokrat žal ni. Recimo meni je bilo tudi ful težko tisto gledati, tisto tekmo, ne, ker sem videl, koliko ste si želeli, pa pole niste imeli najbolj ždan, oziroma oni so imeli, Poljaki so imeli toliko bolj žal, ne, in pole nekako se ni šlo. Kaj pa recimo ti si zdaj, tvoja minutaža na olimpijskih ni bila lih velika, oziroma nisi jih sploh nič ne igral. Kaj pa recimo, te je boljelo to, oziroma te je bilo težko, ker nisi imel stopu na hrišča, ali je bil Gregor toliko boljš, da... Pa je... sigurno, mislim, lagal bi, če bi rekel, ni mi bilo težko. Seveda mi je bilo težko, mislim, videl sem jaz samo osebno trenutke, bi lahko pršel noter, pa mogoče malo spremenil ritem, pa da Grega malo zadiha, pa da vidi stvari z druge perspektive, da se nadiha. Je bilo en kup momentov takih, ki bi se... Jaz sem jih recimo tudi videl, ne? Od zuna, ko gledaš tu tekmo, vidiš nekaj momente, kako lahko... Mislim, da razjasnim, mislim, Grega je definitivno si zaslužil svoje mesto prvega podajalca. Odigral je fenomenalno poletje prej isto. Fizično zelo dobro pripravljen in res je igral na vrhunskem nivoju. Ampak zdaj, trenerjeva ideja je bila taka, da igra z svojimi 6, 7 igralci in to je to. In on od tega pač od te svoje, bom rekel, ideje ne odstopa in zdaj ti se lahko postaviš na glavo. Zdaj, tako je. Pač, ok, jaz sem sprejel svojo vlogo že dosti prej. V smislu, jaz sem tukaj, da pomagam, če zagusti, če je kaj, da pomagam Gregiju, da ne vem, vidim stvari od zuni, da dam kako uporabno informacijo. Daleč od tega, da bi se jaz predal, da ne bi borbo na treningu, zato da si zborim mesto. Daleč od tega, to, kar bom enkrat začutil, da nijam več tega v sebi, bom jaz skončal z odbojko. Mislim, gremo zdaj Farnikole igrati, da bom pač te hočem zmagati. Pač tako mentaliteto imam in... A to je bilo zmena ta mentaliteta? Ja. To pa je Velenjska ulica, veš, tam pa, tam pa ni pardona. Ja. Geto. Ni pardona, to imam že res od malih nog v sebi, bilo kaj smo igrali, bilo kaj, zmeri sem hotel zmagati, no. Včasih tudi šel čez kako mejo, da sem naredil kako neumno, sem da sem zmagal, ampak dobro. Tako da ja, bili so momenti, zdaj zelo je meni težko v tem momentu govoriti o teh stvareh, ki je vse še nekako sveže in bili so momenti, pa ne samo zdaj jaz, da bi jaz lahko stopil igro, bilo je tudi več drugih situacij, kjer bi, ne vem, stvari lahko šle v drugačno smer in ampak tako je, tako se je trener odločil, to je njegova odločitev in on je tako videl zadeve in jaz te se lahko postavim na glavo, to je bilo tako, da pa mi je težko padlo, ker nisem odigral na olimpijadi minute, seveda mi je težko, mislim, lagal bi, če bi rekel, da super je, sem bil na olimpijadi. Super je, sem vesel, sem ponosen na to, kar mi je uspelo, kar nam je uspelo, da sem bil del te zgodbe, da sem bil zdraven, preponosen na to, ampak ja, labi se tudi stvari malo drugače odvile, ampak zdaj je, kar je. Kako je bila pa tako cela izkušnja na olimpijskih v Parizu? Dobra. Predvsem sem ful vesel, ker zdaj prvič v zgodovini Slovenije je imela Slovenija svojo hišo v vasi. Da je bila, prvič je bila? Da smo bili tako številčni, da smo imeli svojo hišo. In tisto, kar je meni najbolj tako v spomin se zatisnilo in kar bom sigurno nosil sabo, tako kako smo se družili mi športniki Slovenci med sabo. Ali so bili kolesari, plezavci, plezavke, rokometaši, mislim, tako smo se zakonektali z vsemi, gor smo imeli ogromno teraso,
na vrhu, kjer smo imeli hladilnik, kafe in vse skupaj, sedežne in tako. In zvečer smo se dobili gor, čisto random, vsakič drugi ljudje in debata in res deliš te izkušnje z drugimi športi, kak se oni pripravljajo, kak oni gledajo na zadeve. Ne, jaz sem bil recimo impresioniran, recimo kako drugi športniki gledajo na nas, naši. Se nisem imel predstave, da nas tako spoštujejo, da nas tako res gledajo s takimi očmi. Oni so vsi bili prepričani, oni so prišli vsi gor, a ja, vi jo te osvojili medaljo, to imamo sigurno. No. Res nas gledajo tako z vsem spoštovanjem in točno vejo, čemu vse se odrekamo, že toliko poletje, recimo, se pol pogovarjamo z rokometaši, recimo njihova prvenstva so zmeri med sezono, ali to je evropsko svetovno prvenstvo, se ostavi, odigrajo, ne vem, imajo tipa 14 dni priprave, grejo na veliko tekmovanje, končajo, en teden fraj nazaj v klub. Pač je daljša klubska sezona, ampak je sigurno pa bolj vse skupaj znosno, kaj pa takole pri nas, kaj končaš sezono, pa 5. maja štartaš z reprezentanco in te ni do konca septembra. Dejansko pol priješ spet v klub, direkt na prvenstvo. Ona. In tako da najbolj mi bo res to ostalo, to druženje, kak smo se skonektali, kak smo še dan danes si napišemo sporočilo in sigurno bomo ostali v kontaktu še vrsto let in to mi je res tisto, kar me res tako veseli in kar sem res srečen zaradi tega. Zdaj olimpijska vas kot olimpijska vas in vse skupaj je pač fajn, fenomenalno, mislim, vidiš vse te športnike na kupu, vidiš tam ragbistke, japanke, ki trenirajo dolko, roboti, eno, bilo kam se obrneš, nekaj vidiš, nekaj je ono. Jaz sem sicer malo, se posem šel, malo se podučiti in izučiti, kar se tiče individualnih športov, jaz zelo slabo poznam, ne vem, judo, ne vem, karkoli, atletiko, zelo slabo, ne vem, potem vidim, ta Bils je v vasi, ki ne vem, koliko medalj osvojila, ne vem, jaz nisem vedel. In pole gremo mimo in mi reče, ne vem, kdo je bil zdravom prijatelj, ja, to je una Bils, veš, ona ima, ne vem, 5-6 kolajn, ali pa plavavci, ali pa tako, ne. Uno, fak, in pole čakaš, da bi šel nazaj, bi se šel slikati, ne. Tako da, ja, zanimivo, Fajn, Djokovic je prišel parkat v vas, smo ga videli tam, veš, njega tudi takoj vsi napadejo, pol ti je malo neprijetno in tam še ti žicati in tako. Dobar, res, te menjanje pincov, recimo, pincov, veš, tako pridejo, okay. Pinci. Broške, ja. V glavnem, prvo na začetku ono, že smo dobili od olimpijskega komiteja, ne vem, paketih 50-60 teh brošk in potem menjaš, ne, jaz sem videl, naši so začeli menjati, gleda, sem rekel, pa kdo se bo s tem okvarjal, kaj te vi menjate, veš, kaj z vami fokus, ne, ono, da bi jaz čez 3 dni začel isto delati, ne, samo sem menjal broške, samo sem iskal eksotične države, ne vem, da zamenjamo, tako da sem jih en kup nabral, sem jih prinesel domov. No, kaj dobro. Ja, ne, mislim, da ene 72 jih imam. Pušte. Ja, tako da najdu sem eno, to je sicer ven vasi sem najdu eno broško, ki je bil en možakar, ki jih je v bistvu tudi si lahko zamenil, ampak jih je tudi prodajal, ano. In sem najdu Sarajevo 84 broška, rdeča in igla takole dolga in cela rjasta, veš, 40 let starpi. Tako da, ja. Ma fajn izkušnja. Ja, to smo zdaj vsi reče, oziroma večina olimpijcev reče, da ta community, oziroma ta, da lahko ti se družiš s tolkimi športniki, pa da so vsi športniki da tam samo z enim namenom, da tekmujejo na vsake 4 leta, da je res fenomenalna izkušnja. Ne, hard. Ja. Res dober, mislim, itak nijaš predstave, kaj to pomeni, ma pol, kaj priješ tam, ko stopiš v novas, ko se čekiraš, ko greš skozi vse te security check-e, ko dobiš v novo akreditacijo, ko priješ noter. Vidiš, itak vsaka stavba, ne, in tako je na začetku so bili USA
Oni so imeli tako največjo stavbo tam, pa svoj fitness, pa vse. Hard. Kako je bila pa nastanitev? Jaz sem malo po internetu videl, da so bile kartonaste postelje in tako je krožilo po internetu. Ali je bilo udobno za spati ali je bilo... Ma ne, v redu je bilo. Mislim, jaz sem pričakoval, da ko te bo to zdržalo, ko boš to... Pa v redu je bilo, jaz sem sicer si pol po drugi noči sem si šel zamenjati en del hrbnika, mi je res bil pretrd, ampak si imel tako tipa soft in potem si imel dva trda in potem sem šel zamenjati, sem dal tega soft, sem si obrnil in potem je bilo ok, za spati je bilo super, tudi klime so nam noter montirali, tiste prenosne, ker je res bila vročina, brez klimbe, eni niso imeli recimo klim, a ne v naši vasi, ampak tako ostale reprezentance, kaj smo se pogovarjali. Zokr to je pol recimo naš olimpijski komite je šel kupiti te klime za naš športnike, ne, da smo imeli. Aha. Jih nisi dobil tam od njih. Tako da po redu je bilo, pač mi smo bili noter štiri osobi, v njih ostali so bili, osem jih je bilo noter. Aha. V bistvu, ko apartmajčki, ne, tako, dva osobi in skupnje WC in pol skupnje en prostor za druženje. V redu, čisto v redu. Jaz, kar se tiče tega, nisem nobenih, bom rekel, pritožb. Glede tega, čisto super je bilo. Mislim, je pa malo, kaj vidiš, vne kartonaste posle. Veš, aj bo, kog ni bo to zdržalo, kaj bo. Ja, se spomnim, sem prvič videl to video na TikToku, od enega v bistvu dihavalca teži, pa majster je res masa. No, konkreten, ne. 120 kilo, pole pokaže tisto kartonasto pojesto, se je rekel, okej, to ne bo zdržalo, ne, pole čez dva dni spet pokazal še stoji. No. Ampak ja, se verjetno, pač, če imaš tak budžet, oziroma če imaš toliko nastanitev za narediti, pole nekje ubereš neko krajšenco, da niso prav lesene postelje, ampak da so kartonaste, da malo prišparaš in če še vedno deluje, ne, se v bistvu postelja, važno je johi, da je dober, ne, sej, da te zdrži. Ne, sej pravim, jaz res problema imel nisem, eni se sicer malo pritoževal, mislim, ne naši, ampak ja, mislim, jaz sem bil tako vesel, da sem tam, da sem na olimpijadi. Te, ki so jokali, so verjetno že na tretji, četrti olimpijadi. Ampak ja, tudi hrana je bila ok, ni bila wow, ma si najdu stvari za se najest in zdravo in vse, si imel solatni bar. Je pa tisto, se navalčaš, ne? Teko vse posled, tudi, ko si v hotelu, ne vem, en mesec se navalčaš hrane, vse ti je isto. Tako da pa smo šli parkrat, dvakrat smo šli v slovensko hišo pojest, ker so nas res počasli tako lepo, spekli dobrega mesa, testenine in tudi v bistvu si lahko šel z vasi, van si imel takoj restauracije tudi, kjer si lahko jedi. Tako da, ma fajn je bilo organizirano, mislim, pač dosti športnikov je gužva je in potem tudi v tej menzi se nabere gužva, pol malo prvi dan, drugi prečekiraš, najdeš, pol si neko uro za jest, ki ni taka gužva, ampak ni, vse se da. Ni bilo hudo, edino tisti, ne vem, prevozi do same dvorane za trening, pa za tekmo je pa recimo trajalo 45 minut, ne. Tako da si pol res vsak dan porabil skoraj dve uri na cesti. Si ne predstavljam, ker že tako pravijo, da Pariz je polhen oziroma je tak hrozen promet, nekaj pa še ne mora biti v času olimpijskih iha. So naredili en lane, tretji pas so naredili samo za Pariz, samo za olimpijski. In tam se, lej, jaz res, noben avto si ni upo tam voziti. Ne vem, pol, če smo šli kaj s taksijo, pa tako res, noben avto ne zavija na unpas, ko po moja je taka multa, da glava boli. Tako da ti si imel prosto pot, sam še zmeri je bilo en toliko stran, da si spet porabil, ne, toliko časa. Ampak dobro, kaj. Ja, se verjetno, ko se reko prej, ne, bolj, ko bo šel cajt, mislim, bolj, ko se bo ta stvar usredila, po mojem, boste tudi zmeram bolj veseli za uspehe in vse stvari. Sigur. Res si malo omenil, se pravi tu prehrano, spanje, si že malo govoril, bi šel še malo na to področje, zdaj smo govorili dosti od odbojke, še malo ta življenjski slog, kaj recimo tebi pri prehrani vidiš, da ti odgovarja, kako vzdržuje zdaj form, kondicijo in tako. Ker pač nikar tako je, ne, pri 37, 38. 38, da se še vedno na profesionalnem vrhunskem nivoju, nikar ni enostavno, ne. Pa tako ti vam rekel, zdaj nisem ti eden izmed tistih fanatikov,
to moram pojesti, toliko gramov moram pojesti, toliko mesa, toliko glikovih hidratov, levo, desno. Nisem ta tip. Imel sem obdobje v karieri, ko sem res tudi dal meso ven in sem probal biti vegan. Fenomenalno sem se počutil v redu, ampak to je zelo naporno. Zelo naporno, še posebej, ne vem, če si s familijo pa z otroci. Zdaj, tam se kuha za njih, oni ne bojo jedli tega, se veš, kakaj so otroci. Ne? In pol ti, da sam za sebe skrbiš in to je res malo težavno. Če bi jaz imel nekoga, da men to res pripravlja zajtrk, kosilo, večerjo, brez problema bi verjetno lahko zdržal. Ne? Še. Drugač pa, tako pa, ne vem, pač pazim, kaj jem, ne jem junk fooda, ampak si ga privoščim, ni pa zdaj, da sem res totalno vržen in ne vem, ali so to malo geni tudi verjetno. Zaenkrat nisem imel še nekih, da rečem, problemov, da bi mi zaradi hrane, da se ne bi počutil dobro, da bi bil, ne vem, da bi se mi na športu odrazilo, da bi bil, ne vem, ne vem, nisem pa nikoli testiral, da rečeš, ok, zdaj, če bom pa, ne vem, pol leta delal tako, da vidim, kaki so rezultati. To pa tudi še nisem probal zdaj, da bi bil prav res ono, wow. Tako da jaz sem ti uno, ne. Rad tudi domače pojem vse, kar tašča, mama skuha, mislim, imam rad te domače dobrote, posebno na žlico in to dobro meso. Seveda pa pazim, recimo, pred tekmo, zmeri jem isto, pašta, piščanc, zelena solata, to je zakon, ali pa riž v kombinaciji z mesom, to pa res... A tudi zaradi energije, ali tudi kakšno vrževerje zavljam? Pa verjetno tudi vrževerje, nekaj si tako vzgojen, kao, ja, pred tekmo, pašta, piščanc, to mora biti. Ampak ne, dejansko se tek najbolj počutim. Ja, tudi sem, jaz ful ne rad na dan tekme jem dosti. Rajš pojem manj, ker se mi zdi, da se boljš počutim. Se mogoče pol me tekmo, itak imaš en kup teh preparatov po vse, pa če ti kaj česa zmanjka, ozameš, ampak tako jaz rečem, se rad počutim lahcenga, ne, pred tekmo, da nisem ono, tudi ne vem, nikoli sneka pred tekmo ne jem, ne morem. Pa tudi, če sem lačen, no, odspijem kafe in to je to. Ja. Meni je bilo zanimivo, mislim, ne vem, je bilo lani ali je bilo prejšnjo poletje, ker ste imeli te klipe, v bistvu intervjuje, kratke intervjuje za, ne vem, je bil RTV ali 24 ur oziroma kanala in pole vsi, kao, ja, kaj je tvoj najljubši zajtrk, vsi neki naštevali ful, ne vem, kakšen zajtrk, pa tak toast, pa taka jajčka na okom, pole ti si prišel dvojni espresso, to je zajtrk. Ne, je tako nasmejalo, ono, pač to je preprosto, ne. Zajtrka ne jem, zajtrka res ne moram jest, tek sem se trudil navadi, da bi ga jedel, ampak ne, naravno. Jutranji ritual je 2-3 kafeta in to je to, cajtangi in potem kosilo, ne vem, mogoče malo bolj zgodne kosilo, ne. Zajtrk edino, ker se morem, ne vem, če imamo, ne vem, bleso situacije isto zdaj na olimpijadi, ker smo proti Poljakom igrali. 9 zjutraj. 9 zjutraj. Ob 5 zjutraj. 5 in pol smo mogli biti po konci, ja. Mislim, ob 6 in pol smo štartali. In takrat sem nekaj dal usta, ker moreš, ne. In tudi že na VNL-ju, ker smo igrali takrat še v Riminiju, ker smo imeli tipa, zaprtega tipa VNL, smo imeli dosti jutranjih tekem in potem tam poješ, ne, ker moreš, ker rabiš energijo. Drugač pa zajtrki niso moji. Rad pa recimo pojem zajtrk, tipa brunch, tisti kasnejši. Ok, malo kasnejši zajtrk. 11, 12, 1. To pa obožujem, recimo brunch. Te a da greš ven ali si sam pripraviš? Ba sam, redko, rad grem ven. Da greš ven, da oni je tudi experience, ta izkušnja, ja, brunch. Meni je to res, jaz bi lahko brunch vsak dan, ne bi rabo kosilet. To mi je res top, jajce na tisočine način, ex benedikt, levo, desno, to mi je res top. Kaj pa pole recimo prehrana, smo prehrana fizična, pripravljenost, kako skrbiš recimo, samo tokom reprezentancem, pa še ki na svojem. A še ti je rekel, mislim, pri nas je itak tek zahteven, mislim, naporen ta urnik, da jaz v bistvu se ne spomnim na zadnje, kdaj sem naredil, da rečeš bazo, bazične priprave.
recimo zdaj bo letos prvič po ne vem kolikih letih, ok, zdaj sem jaz dobil malo več oddiha od ostalih fantov tle v kanalu, ki so začeli trenirati prejšnji ponedeljek, ampak recimo jaz bom zdaj prvič z ekipo od samega začetka, jaz sem ne spomnil, kdaj sem bil na zadnji. Mm-hmm. In da lahko to bazo dam skozi, da se res lahko v miru pripravim. Ja, ker če neko si rekel prej, sezona, se pravi, kdaj jih klubska se konča klubska, nekaj maja, potem ste oziroma poleti takoj reprezentanca, mi smo do imeli, septembra, direkt pole v klub. Poletje smo imeli letos vse skupi 4 dni frej, celo poletje. Da rečeš, ok, zdaj je konc reprezentance, imate 4 dni, 5. dan se dobimo. Ok, so vmes dnevi fraj, ne moreš ti trenirati ponedeljka do nedelje, ne vem, treniraš ponedeljka do petka, imaš v soboto zjutraj trening in pol imaš dan in pol fraj, ampak to je itak zaradi regeneracije, moraš imeti dan in pol fraj, da si pol spet pripravljen na cel teden treningu in vsega. Tako da, ja, res ne spomnim se na zadnje kdaj, ko sem operiral komolc, to je bilo pred evropskim v Rimu, takrat streamal sem imel čas, da se pripravim, ne? Ampak spet okay, po posebnem programu, ki nisem smel vsega delati, ampak recimo za noge in ta del sma delala z Jernejem. In meni to iskreno, mislim, manjka mi v karieri tega, ne? Kako se nabere preveč, mislim, jaz bom rekel, da sem relativno dobro šel skozi, nisem imel nekih večjih poškodb pa problemov in upam, da tudi tako ostane, ne? In zdaj predvsem tle, ko sem doma, ko lahko tudi se več posvetiš temu, tudi ritem ne bomo imeli tako naporen, tako je v tujini, v klubih, da ne bi mogel narediti še kaj ekstra ali pa kaj popaziti ali pa ne, posvečati pozornosti nečemu, s čem imaš problem, da bi pač več pogledal na to. Ne. Tako da, ja. Ja, tudi bolj odvisno tudi od igralnega mesta, verjetno, ne, zdaj kot podajači vseeno malo manj obremenitve na sklepu, kaj je manj teh močnih skokov, visokih skokov, ne, zdaj, če si spremavc, korektor, je že toliko malo bolj. Ne. Sigurno, mislim, igralno mesto, da smo malo prešparani, glede ramen, glede skokov, tako si je rekel, pa druge stvari trpijo, ne? Bomo pa prej sivi. Stresa, kako je? Razmišljanje. Razmišljanje, ja, vsemu. Ja. Kako pa recimo stres spole handlaš, oziroma kako si ja skozi kariero? Sigurno se je spremenjeno, tudi to je bil nek learning curve, glede stresa, pritiskov, kako si nekoč tu handlo, pa kako zdaj, kako si se pole skozi kariero učil? Recimo, po moje takrat, ki smo prej debatirala Gianni, takrat, ki je prišel reprezentanco, recimo te prvi uspehi Slovenijo, te smo tudi doska tudi vključili našega poznanega psihologa Matej Tušek. Aha. Je delal z nami, Okay. Tako skupinsko in pol pač čisti individualno, kjer je imel željo in jaz sem tako parkrat z njemu govoril, mi je tudi vaje dal, predvsem to dihanje, recimo mi je ful pomagalo v stresnih situacijah, kjer dihaš, kjer se čim bolj umiriti, predihavati. Kakšno dihanje recimo ti pomaga? Ker tle dihanje je spekt, tak aspekt, ne, imaš razne tehalne tehnike, pa samo počasno dihanje, zato me zanima. Ma čim bolj, da umirim, to se pravi globoko dihanje, da čim bolj umirim in utrip in vse skupaj, da je fokus na pomembnih stvarih. In tisto, kar sem se naučil skozi karijero, je, da pozabiš. Čim prej probati. Mislim, ti izmeri razmišljaš o točkah prej, kaj bi lahko ono. Ampak to, ko to enkrat začneš rezati na hitro, tista točka je šla mimo, ne moramo jo več vrniti, konc je zgubljena. Ne bomo več o tem razmišljamo, kaj bomo zdaj dobro naprej naredili. Mm. Oni bojo tudi sigurno naredili napako. Ne vem, v tem spektru sem tudi ful recimo napredoval v enem momentu, da se ne obremenjuješ več. Ne vem, tisto podaja ni bila najboljša, pa ni zaključila, je bila do mene, ali ok, ni važno. Dvignem jaz roko, je bila moja.
ali pa on dvigne roko, je bila moja. Gremo naprej, naslednja točka je najbolj pomembna. In tako razmišljanje, ki imaš, je potem vse dosti lažje, po mojem. Atlet je pomagala samo vaja, spravi, da si samo to daj v praksu, samo krajši tudi tisti čas, koliko si se cekeril, samo rezu. Samo rezu in mislim, to smo veš, tudi v reprezentanci smo tako poskušali na tak način funkcionirati vsi, da čim prej, ker se tekaš, veš, ekipni šport, vsak drugače odreagira, vsak drugače prenaša, ne vem, slabo akcijo, slabo točko, napako. In tu smo tudi tako generalno mi kot skupina napredovali, recimo tu je, moram dati poudarek, recimo Tine Urna od eden izmed tistih glavnih, ki je devo ful poudarka na temu in nam doskrat tako bom rekel držal predavanje na to temo, kak odreagirati, kak in pa smo se mi tudi sama tako ful doskrat pogovarjala o teh stvareh in ja, si pomagaš, ne, tudi en drugmo, ne, se zato je tudi čar tega ekipnega športa, veš, zmeri veš, da imaš enega tle, ki ti bo dal roko, ne, ki ti bo pomagal, lasi ti naredil kako slavo potezo, ok, te bom probil popraviti, ali pa ne vem, imaš nekoga v ekipi, ki mu fejs zaupaš in ok, zdaj me bo rešil, nas bo potegnil van. In tako en drugega, ki si pomagaš, ki en drugega vlečeš ven, je potem lahko, ne? Ja, zanimivo, ja. Sploh, ko se je nadi, tako kot si rekel, ko si tako močna ekipa, te to pole še poveže dodatno, ne? Znaš, kaj nam to bilo, recimo, tako v reprezentanci nam je postalo samo umevno te take stvari, ne vem, da jih rešujemo hitro in tako, ne, recimo, pol priješ pa v klube, veš, pa kaj je vse na novo, pa ne poznaš klape, je pa dost daljši proces, da ljudje skapirajo, pa da sploh ti zaupajo, da ti sploh sledijo, ej, probi to spremeniti, probi to, ne vem, sem imel letos v Romuniji kar mlado ekipo in dosti njih nikoli ni igralo, ne, s takimi igralci, ki smo jih imeli letos in tako, oni so še bili, veš, srečni, so se tresli, ki so že prišli na trening in dosti njih je bilo na terenu z nami, mislim, je igralo pomembne tekme. In zdaj, kak, veš, njim vse to razložiti, pomagati, je kar daljša procedura, pol da priješ do rezultatov na koncu. Ne. Spravi, si imel že spravi to sezono, zdaj prejšnjo, že malo uvajanje oziroma prvi. Ja, ne samo prejšnjo. Mislim, tako tudi za naslednje leto sem hotel reči, pač navezati na kanal, nekaj si prišel zdaj nazaj, pa hradiste pole za naprej. Ne. Sigurno, mislim, se to je zdaj, mislim, že vlogo, ne vem, kapetana v klubu, že imam zdaj zadnjih, ne vem, 8 let, kar sem v tujini od zoni, 3 leta v Fridrisu, 3 leta na Poljskem, v Radomu, letos v Romuniji. Mislim, to je, jaz, mislim, pa ne zdaj, ajde, pustimo zdaj kapetan, ali se niti ni važno, da si kapetan za te stvari. To je moja dožnost, mislim, jaz se čutim odgovornega, da jaz tebi pomaga, da ti dam roko, da ti svetujem, da te napizdim, če treba. Ne? Mislim, to je normalno. Tako moramo funkcionirati in če te pohvali, moraš isto hitro pozabiti, tako če bi te, ne vem, napisal, glih tako moraš hitro pozabiti, ne se pol ukvarjati še s temu, ja, zdaj kam je rekel levo desno, ne, gremo naprej, zakaj? Zdaj, ko imamo vsi isti cilj, hočemo zmagati to točko, hočemo zmagati set, hočemo zmagati tekmo. Tako da tudi letos ja imamo mlado ekipo v kanalu in sigurno bo tudi tle proces na kak način odreagirati tudi, ne. To je bila ena reakcija od enega svojega igralca vrže stira za naslednjih, ne vem, 10 pik. Tudi v takih situacijah sem se znašel, da je, ne vem, na drugega vplivu tek negativno, da se oni ni mogel pobrati ne vem koliko časa. In to je zelo pomembno, da prepoznaš ka in da si odkrit, ne, med sabo, ka na tebe dobro vpliva, ka slabo vpliva. Zdaj sem jaz potem potrudil, če mi ti rečeš, ok, če mi rečeš na tak način, mi ne sprejmem dobro, ok, sem jaz potrudil, da ti na drugačen način to objasnim. Ti pa tudi moreš zvejati, da kad jem to tudi v efektu, ker včasih pa ti ne moreš trezno razmišljati, pa jaz zdaj, da razmišljam, da jaz tebe ne bi užalil ali pa karkoli, včasih je efekt, ne, v odbojki v športu je, mislim, je hitro se odvijajo stvari in če je tisti efekt, ti moš tudi vejo, da jaz nič pol slabega ne mislim, da je vse to
Ja, v žaru. V žaru in vse. Ja, mislim, dosti sem imel takih dosti različnih kultur, ki sem igral z njimi in tako, in vsak je drugačen. Eni so prav, imel svoj igralca, bolj, ki si izjav na njega, bolj, ki si ga napizdev, on je boljši igral. To je bilo neverjetno. Ne? Če si ga pusti v primeru, pol kak dan nijaš energije za to delo. Ne? Še ne moreš ti vsak dan, ne vem, nekom, tako, ma oni, ne vem, tako da, ja, ja, to mi deli, ja. Ja. Tako da, ja. Ja, tudi tu je zanimivo prepoznati, ka, ko si rekel, kdaj nekdo rabe samo pohvalo, pa da ga malo tako ja. Dvigneš gor, kdaj pa ga moraš fajn napizditi. No? Ne, recimo vidim tudi jaz pri sebi, ne, da kdaj rabim, da me kdo nek fajn napizdi, ne? To je bilo isto v športu. Ne? Kdaj sem prav rabil, da je kdo, ne? Da me zresetiralo, da malo tudi ego, da je malo ego trpel, ne? In pa le, ok, zdaj mu bom pokazal, ne? Zdaj bom pa je dobro. A znaš hitro prepoznati to, kako je, kaj kdo nekdo rabi? Ali to bolj, ko spoznaš človeka? Ba, mislim, da nek cajt mora iti mimo. Sigurno ti ne moreš to tako hitro skapira stvari. Zdaj, točno ti reči, je to period enega meseca, dveh, težko nekoga prej, nekoga kasnej, najbolj se pa vidi, kaj je, ne, mislim, na treningu ali pa najbolj, ne vem, na tekmi. Recimo tudi jaz doskrat pogledam tekmo za nazaj, pa video. Mm. In tam se pol res tek fajn vidi, kak kjer odreagira. Ti me tekmo, ok, neke stvari lahko paziš, ima dosti stvari lahko da noš opazil, ne? In pol, ki pogledaš video, ki vidiš reakcije, kak a je šel, in gremo vsi skupaj, a je šel oni strana, je pršel skupaj, ali, a veš, pol tam se fajn vidi tudi, recimo, lahko iz tega razbereš, aha, ok, tu se je ta moment zgodil, tako in tako je odreagiral, ok, se treba pogovoriti, ne vem, ali pa najditi rešitev. Mm, psihološka ta plat športa in to. Verjetno ti je video analiza tudi pomagala pri izboljšanju tvojega performansa oziroma tvoje igre. Verjetno si ful analiziral. Je sigurno pomemben faktor. Rekel, današnji odbojki na vrhunskem nivoju težko karkoli skriješ. Težko, da boš tisti eni tekmi, ne vem, neke navade enega igralca spremenil. Ok, lahko se to zgodi enkrat, dvakrat, ma še zmeri v 70% primerih, bo on naredil tisto, o čem je najboljši, zakor se tudi on v tismu najboljš počuti. Ne? Zdaj, je pa res, koliko boš pa zdaj ti dosleden kot ekipa, in mislim, da mi smo tu dobri, kot reprezentanca, koliko si dosleden, da boš sledil na črtu pred tekmo, kaj si naredil. Recimo, mi smo imeli ogromno pri Krecu, ogromno analize, ogromno podatkov, res, če si pol tistega zapolneš, je več kot preveč, boš v redu, pravim, jaz si v redu. Ampak recimo, koliko ti lahko ta priprava na tekmo in analiza, da je ogromno, ogromno, še posebej za najem srednje blokerje, ki je njihovo primarno blok za sprejemalce, če gledajo servis. Ne vem, toliko, ko lahko iz video analize potegneš ven in napreduješ, je po moje tako največja možni napredek, no, če si dosleden temu. Mm. A zdaj, v vaši reprezentanci so še vedno, verjetno je Kedačič tudi pomagal pri analizi, ali kako je bilo? Ja. A tu še vedno, se pravi, se dela ročno, se pravi, da se gleda posnetke, se zapisuje, ali, ker vem, da v nogometu že obstajajo neki programi, ker ti daš samo, ne vem, želim analizo tega pa tega igralca in ti da pač dokumente ven. Verjetno tu ni še pa šlo v bojko. Mislim, ročno po moje ne pišejo neke stvari, ja, ma pregledajo, se pa pregleda ogromno število tekem. Ogromno število tekem, ogromno število, ne vem, zdaj za enega napadalca bomo pogledali 200 napadov iz cone 4. In iz 200 napadov jaz ti garantiram, da več kot 50% bo šlo na eno in te isto mesto. Ona. In pol imaš pa še, da si pripravljen na stvari, ti pa če je visoka žoga ali pa če je hitra žoga, tu je recimo največja razlika, kam bo napadalc, kam napada, če je žoga na mrežo. In v glavnem tu recimo je naš stav bil, tudi ta dva Poljaka, naša skauta sta bila ful
tako vsi so bili komplet zelo dosledni. V bistvu ni bilo ene žoge, da se je zgodila na tekmi pred enim letom, da jo mi ne bi omenili na videu, recimo, da jo ne bi imeli napisano. In, zdaj, se pravim, pa je pa res od vsakega posameznika odvisno, koliko ti pogledaš to, koliko se prepraviš, koliko mi tudi dobimo igralci vsi. Imamo skupni video, ki traje, ne vem, za eno tekmo skupaj, ne vem, uro pa pol, dvakrat po, ne vem, 45 minut ali pa 40 ali pa pol ure, odvisno. In ti tudi vse te video dobiš tipa na YouTube, imaš klipe vse zrezane in tebe v bistvu ne stane nač, mislim, itak si, ne vem, na Instagramu po dve uri na dan, zdaj, če pogledaš vsakega igralca 5 minut, pa pogledaš, se ti še toliko bolj vtisne v spomin, vse in si bolj pripravljen na tekme. Ja, sem predvsem tu prvič doživel, ko sem prvo leto v Kamniku, ko nas je imel Marko Brumen, on je tudi stara šola in je, se spomnim, prvič smo dobili, ko sem prvič dobil analizo, jaz sem samo gledal, kje je to. Za vsakega igralca je imel napisano prav karakteristike, kako je igral, ono, treče, pa pole za napade, pa potem za obrambu, blok, vse od nasprotne ekipe. Mislim, da je bil tako dokument lahko tudi po 10 strani. Ne? In za vsako tekmo nam je pole dajal in stavili tisto bilo res. On je pa imel sicer malo drhač, tu sem te še te vprašati, ker si omenil, da Krecu ima pač to filozofijo, ker smo zdi, da je malo bolj novejša filozofija, da se igra tista šestorka in tista šestorka pa če igra trener šestorku, medtem ko Brumen imel pa tak sistem, da je on cel teden je razigraval igralce in potem skozi teden potem videl, aha, ta igralce ne boš formi, da v teha prvo ekipo, ne, in se je zgodila, da recimo dve tekme zapored ni bila prva postava ista, kot na prejšnji tekmi. Recimo, kaj ti misliš teh različnih pristopov trenerjev? Pa tako ti vam rekel, jaz mislim, da je važno v ekipi, da se ve, kdo, da so naloge jasno razpodeljene. Da, ok, da se ve, kdo je glavni igralec. Jaz mislim, da šestorka moreš vedeti, no, kdo ti bo igral. Mm. Moreš vedeti tudi, kaj ti lahko dajo ljudje sklopi. Moraš prepoznati celo ekipo, kaj ti lahko kjer v momentu da. Samo da pa ti priješ, recimo to, kar mi nismo prišli, do momenta, kaj ti lahko da naša klop, ne veš, kaj nisi probil. Da veš, mi smo bili v taki situaciji, da smo več ali manj celo poletje odigrali in Ligo Naci in celo olimpijske z isto ekipo, razen če se ni kaj, kjer poškodoval ali pa da je kjer bil trujen ali pa karkoli, pa je naredil menjavo. Tako da jaz sem mnenja tega, da ja, ti moreš držati, more se vedeti, kdo ti igra na terenu, ampak moreš pa vedeti, kaj ti lahko pa ostali fantje dajo. Ne? Mm. Jaz sem tega mnenja. No. To, jaz sem imel tudi take trenerje, recimo, ki si se na treningu, ko so se rotirali in pol konc pred tekmo ti je povedal, kdo začne. Mm. Odvisno tudi, kakšno ekipo imaš, zdaj, če imaš pač 6 igralcev, ki so res klasu boljši kot vsi ostali, pa verjetno je tako furaš tisto šestorko. Ja. Zdaj, takrat je bilo v Kamniku, je bilo tako, da smo imeli, ne vem, ok, jaz sem bil za razred slabši od Brulca, ne, tako da je Brulc igral 90% tekem, ne, pa 2 razreda slabši, če bomo bolj iskreno. Ne. Ampak je bilo pa recimo spremalci, so bili 4 spremalci in so bili vsi tako enakovredni. Ja. In se spomnim recimo, da tu jih je drilu čez cel teden, ne, pa ta kombinacija, pa druga kombinacija, pa tretja kombinacija, in pole on je vse računal, zbiral podatke, ne, in pole da konce je določil, ne, kdo bo začel tekmo šestorko. To je bil recimo tak zanimiv princip, mi je ostal recimo v... Zelo podobno, mislim, da Lorenzetti je delal v Perugiji, ampak to je, veš, Perugia je ekipa bila, ki res od teh napadalcev tam, kar so jih imeli, je res lahko vsak bil na terenu. In pa je dobesedno res, ba je delal statistiko skozi teden, da je videl, koliko je imel kjer procentov, koliko je kjer uno in pa je s tismo začel. Zanimivo. Ampak je pa veš, on pa ni čakal zdaj, če je on slabo igral, ni imel problema ga zameniti, pa dati, ne vem, Plotnickega notra, pa ne vem. Še mene je malo mogoče to tle par nas edino, mislim, zmotlo. Mogo bi po moje malo več uplest, ne vem, in Mojanoviče, ne, sam na blok noter, in mogoče Roka. A to je zdaj, še kje, težko zdaj, veš, biti pameten, po bitki je tako, ne, ampak
Ja, se mi zdi, da bi klapa lahko prinesla kaj dobrega, no, od zunje. No. Ja, se jim kul cool ne veš, samo pač. Nikoli ne veš, ja, mislim, zdaj je, kar je. Je tako, mislim, jaz, recimo, evo, primer Andreja Gianni iz Francozi. Jasno postavo je imel, s kirmom bi igral, to je bilo jasno. Ervinga 5, Loati pa 3, Brizard podajač in una dva srednjaka. Vsako tekmo je prišel noter on in Žofri. V finalu je bil najboljši server finala, pa je bil na terenu 5 minut. 4 ase je imel. Žofri sklopi srednjak, tretji srednjak reprezentance. Loati začne prvo tekmo. Gubijo 1-0, Gianni je pogledal procente, aha, dal kleveno, a noter kleveno, MVP tekme na koncu. Zmagali Srbe 3-2. Ne vem, čez 27 pik, mislim, ne vem. In tam so, tam recimo en tak lep primer, kjer so bili vsi pokoriščeni, ne. Ni zdaj on čakal, a se bomo mi izvlekli iz tega, ali se bomo izvlekli. Mogoče, veš, zdaj, mislim, tako, ker razmišljaš, veš, da se mi je dal prav zamisliti, zdaj, veš, mogoče tudi ni dober, ne, ok, jaz vem, da bom igral, ona, če trener tako razmišlja, vse, jaz vem, da bom igral, pa itak, veš, vem, da bom igral, ne, da me ne bo menil. Tako da, mogoče z tega vidika je res dober, da tu pa tam že zaradi konkurence zdrave, ne, že zaradi samega treninga in vsega, da veš, da imaš šanso. Ne. Ja, meni recimo v Brumen, zdaj, kaj omenem, je ostal tekrat v spominu. Dobro, on je bil res stara šola, jaz se spomnim prvega leta v Kamniku, stari, tu je bilo garanje. Prav, stara šola. Ne. To mu povedal zdaj zgodbo, ker sem že povedal par prijateljev. In smo imeli tisto leto, smo igrali CEU ali Challenge, ne točno, kaj smo igrali. In smo igrali na Nizozemsko, smo šli. In na Nizozemskem potem smo zgubili tekmo, ma je bilo tako, je bilo kar tesno, mislim, da je bilo 3-1. In po tekmi smo imeli potem še pač krst za tiste novince. Ne. In pol etek smo bili malo dlje zuni, ne. In net je bil pa etek zjutraj, ne, smo ostali, po mojem kakšna šesta smo ostali. Smo šli na letalo, smo prišli domov na Brniku, ne vem, ob 10-11 smo bili doma, šli pojedni kosilo, ne, in že to, da ni spustil treninga, je že bil eden znak, ne. In potem prijemo na trening, smo imeli trening o 5 ali 5,5 stranjah, ne, in ne, da bi bil ni regenerativni trening, ne, na hartu igravanje. Stari, mi umirali, itak trudni od tekme, trudni od leta, malo še prekrokani po žurki in to, in pole prekinu trening, no, po 45 minutah, 1 uro sestanek, da smo se mu igravci uprli. In tako, ne, pole je rekel Štemberger, je do takrat kapetan, rekel pač, trujeni smo, ne, pač, ne, toliko smo imeli za sabo, ne, samo tista je bila res šola, ne, tudi, se spomnim, ful me je utrdilo tisto, ne, pač, ker je bilo skozi garanje, te utrdi in fizično in glavo ti tudi pole utrdi, ne. Jaz sem tako mnenja, da mora biti tudi, mislim, stara šola je zmeri dobra šola, ampak mora biti v kombinaciji z vsem, tudi novitetami in vse, tako da jaz nijam nič proti stari šoli, ker sem jaz bil treniran na tak način, ali zdaj, boh ne daj, kaj ti razlagaš naprej, kaj so nam delali, kak smo mi trenirali, pa zakaj so te domov pošiljali, bah. Tako da, jaz mislim, da nek balans, če najdeš med temu, je čist super. Že ki sem rekel, da bi še malo preklepetali od tvoje nove zgodbe zdaj, se pravi, si se vrnil zdaj domači kraj, a je že domači kraj? Je domači kraj, kako pa. Čeprav Jole je rekel, da ni še, da ni prav. Dobro, Jole, kum je malo ljubosume, ki mi devajo paso šle, ma ne, ja. Že razume. Ampak ja, nazaj v kanal, po kolikih letih? 15. 2006 sem bil tukaj do 2009, do 2009, ja. 15 let. Ja. Bistvo, kaj, 19 sem bil star, ne, ki sem prišel sem, ja. Ja, veselim se, res sem vesel in da se vračam domov, da bom končno, mislim, doma s familijo. Lahko starš v celoti, bom rekel tako, oče v celoti. Sem pa vesel, predvsem iz tega razloga, ker se stvari v kanalu premikajo na boljše
in ker je vizija kluba in vseh novih ljudi v klubu z direktorjem Tomažem Vukom na čelu taka, ki je meni všeč, ki se vidim v tej zgodbi in nisem niti dolgo okleval. Te pogovori so potekali že kar nekaj časa v smislu čisto tako prijateljskega, kako pomagati klubu, kako naprej vizije kluba, kako bi stvari mogli izgledati in nekako sem tako jim prijateljsko dal eno roko, da bi pa potem na vse to dal še moj podpis in res sem srečen, vesel, ponosen, da sem imel sploh priliko se vrniti. Recimo, dosti športnikov nima te privilegije, da se vrne v svoj domači kraj in odigra še tam. Pred mano so še 3 sezone igralske in da zaokrožim recimo to celotno kariero, zgodbo tukaj doma, kjer se je tudi, bom rekel, moja pot začela vzpenjati in kjer sem naredil en velik, velik korak naprej k vsemu temu, kar sem dosegel v karieri. In jaz sem ful optimističen, jaz mislim, da bo klub v naslednjih letih prišel na res najvišjo možno raven v vsakmu smislu, tako organizacijsko, igralsko in jaz res že komi čakam, da se vse skupaj začne, mislim, se proces vsega se je že začel, reorganizacije kluba in vsega, tako da čutim tudi to, bom rekel, od ljudi te pozitivni vibe, da se je začelo v kanalu nekaj dogajati in da grejo stvari v boljšo smer, ker zdaj, mislim, roko na srce v zadnjih letih so stvari izgledale slabo in zdaj je prvi cilj, moramo vzpostaviti odbojkarsko šolo spet, vsi vemo iz teh koncev, da je to bil produkt največ reprezentantov, je šlo skozi kanalsko šolo odbojke, da so se tle delali vrhunski igralci, ki so imeli vrhunske kariere v tujini in te moramo stremeti k domačemu kadru, k domačim igralcem in vzgajati svoje domače igralce in potem še se z dodatkom tujcev, da to zgleda res na nekem nivoju. Recimo, lep primer nam je lahko AC Havoli, ko je rastel skozi vsa leta in kako stabilen in uveljavljen klub je to postal v Evropi in v svetu, tako da, ja, jaz sem prepričan in vesel, da bom del te zgodbe in da bom lahko pomagal klubu v vsakem možnem smislu. Ja, jaz, ko sem videl oznanitev, se pravi novega trenerja Jerončiča, so dali tudi potem slogan Make Canal Great Again, ne? In poleg naslednja objava si poleg so napovedali tebe, sem rekel, ok, zdaj pa verjavam slogan. Ne? In je bilo prav, ko si rekel, ne? Pač dobra, pozitivna sprememba, se pravi, ko vemo, ko si rekel, zdaj zadnje leta je pač žal je bilo, ko je bilo in je res škoda, ne, ker pač kanal odbojkarska šola in spoh klub ima tako tradicijo, da je škoda, da bi šlo vse v nič. Ne. Hkrati pa je kriziv, ne, spoh za mlade, da jih prepričaš, da pridejo v kanal, ne. Mislim, vsi radi hode v Ljubljano, ker je tam pač središče, ne, in pole grejo hrati ali Kalcita pa v ACH, ne, ker vse tam blizu, ne, zdaj prid, če ti nisi Primorc, Horičan, ne, prid v kanal, je že malo težko, ne, in če nimaš neka podpora, neka dobra kluba, urejena kluba, pole je še toliko teže. In tu je smezi največji problem tle, ne, že Horica, ženski klub je težko, ne, kanal, ker je še naprej od Horice, pa še teže, ne. Res, jaz mislim, predvsem to, ki si omenil, da se tudi jaz sem bil mlad, pa tudi jaz sem še mislil, ne vem, še šolo, pa, ampak sem se odločil za ta korak. Zakaj? Zato, ker sem vel, da tle delajo dobro. Tle se dela dobro, jaz iz kanala potem lahko grem kamorkoli. Takrat je bilo tako.
In jaz bi res, mislim, moj cilj je in moja želja je, da, da se to spet vzpostavi, da imajo slovenski igravci zaupanje, da, da pridejo sem, da bojo konc koncev in uživali tle. Mm. Se ne rabijo živeti v kanalu, lahko živijo v Novi Gorici, da tudi Nova Gorica ima ogromno priložnosti in za šolanje naprej in vse skupaj. Tudi dan danes vemo, da lahko šolo delamo na tisoč in en način nadaljavo. Tak da ta naša tle Primorska ima ogromno potencijala in ogromno stvari, ki ti lahko dobiš kvalitetne igralce tukaj, predvsem mislim slovenske, da se odločijo za ta korak. Moramo pa seveda klub spraviti na tako raven, da, da jih prepričamo v to zgodbo. In jaz, tako sem rekel že prej, sem trdno verjamem v načrt in, in v to, kar, kar je pred nami, kar smo si zadali vsi skupaj, da, da nam uspe in verjamem, da bo to tudi ostali pol videli in da bo dosti lažje prepeljati kakega Mariborčana, da vem, Korošca, Ljubljančana, sigurno, ker konkurenca, no rekel, je, je zmeri tista najboljša, da boš zmeri najboljši napredoval. Zdaj, če vsi razmišljamo, mislim, če klinci razmišljajo, ok, ACH ima en toliko prostora, koliko lahko vzame mladih. Ma, za tvoj napredek, bo je boljš, da greš sem, da igraš tukaj, boš na terenu, tako sem jaz takrat razmišljal in to je tudi na koncu prineslo in to rivalstvo v Sloveniji, ker mislim, da ga, da ga manjka, da imamo več dobrih, urejenih klubov, ki konkurirajo vsakmu, tako da jaz mislim, da smo na, na, na dobri poti. A lahko deliš krsne plane, načrte, pa cilje imaste za prihodne sezone, ali je še, še prezgodi? Mislim, prezgodi. Cilji so, da, da se uvrstimo v play-off. To, to mora biti primarni cilj in moramo stremeti k temu. Vemo, da jim to zdaj ni uspelo lani in vem, leta prej je tudi bilo vse na, na meji. In seveda prepeljati čim več ljudi nazaj v dvorano. Mislim, da se tudi tukaj zapostavilo malo, da je vse ratalo monotono. Moramo napolniti dvorano kanalsko. Rabimo podporo navijačev in lokalne skupnosti in vseh ljubiteljev odbojke in moramo dati do znanja, da se bo spet, da se spet dela na temu, da se bo tukaj igrala vrhunska odbojka in da se bojo proizvajali mladi, mladi igravci. Tako da to so, ne vem, primarni cilji. Zdaj, kaj sem naštel, je pa še ogromno stvari odzadi, ki moramo spraviti na višjo raven. Se pravi, na dolgi rok vrniti kanal v vrh. Make kanal great again. Evo, ramo več dosti. Viš, ki me je zanimalo, prej, preko smo začeli snemati tam na balkonu, si rekel, da se zdaj odvija en projekt za slovensko reprezentacijo, pa ne vem, ali lahko že kidališ od tega, ali je še malo prezgodi? Mislim, da ne. Mislim, da ne smem. Ne smemo še. Dobro, pole ne bomo več. Bi se mogel bi preveriti, pa mislim, da ne. Vem, da je to še zmeri. In, tajna. In the making tajna, tako da bomo pole spostili to. Bo pa zelo fajn zgodba. Kaj pa recimo tako, si rekel, se pravi, zdaj še 3 leta pogodba, ki se pa pole vidiš za naprej, se že kaj razmišlja po karieri? Pa sem, se tudi s klubom zdaj smo, delamo tudi plane po, po končani karieri in sigurno tako, ko oni mene vidijo, vidim tudi sam sebe, da bom v odbojki, v kakmu smislu, ne vem, ali bo to trenerstvo, ali bo to, ne vem, neka funkcija v klubu, karkoli, ne vem, ampak sigurno mislim, da je moje poslanstvo in moja dolžnost, da ostanem v odbojki. Da ostanem v odbojki in da vrnem tisto, kar je odbojka meni dala, da vrnem nazaj. In ško jaz mi pravi, mislim, po končani karieri, mislim, delaš celo življenje to, zdaj bom šel pa, ne vem, šraufat avto ali pa karkoli, mislim, se lahko grem za prosti čas, se malo, ne vem, ukvarjati z nečim drugim, ampak znaš to, ne, to ti je bil... To ti je bil life, to ti je še zmeri life. Jaz, ne vem, evo, tudi zdaj, ki sem, ne vem, imel 10 dni fraj,
me že ne morem več, ne, že rabim. Danes sem že šel na trening, dol na redo trening in drug teden se priključim ekipi. In, v bistvu se nadaljuje karijera, samo da nisi profesionalni športnik, si pa le nekaka druga tako, vloga. Tako, si še tako. Vedno v športu vezan, peljan, ampak ne igraš. Tako, je. Sigurno nekaj v tej smeri. No. A, super. Top. Evo. Pa podcast bom delal. Pa ne bom smaral ljude 2 ure. Ja. Tako je. Ja, se kar, kadar padeš v debatu, teče cajt, ne? Teče cajt, pa res boli, ja. Bomo nabavili blazince za stol. Nismo imeli še tako duha podcasta, ne? Mislim, da največ tako slabo uro, no, tako da. Ja, lej, teče cajt, ne? Preko te spustim, za vsega hostama pa še 2 zaključne vprašanje, ki se direkt vežejo na tematiko podcasta, se pravi Beneser, v italijanščini pomeni dobro počutje. Tako. Kaj za te pomeni dobro počutje? Pa 3 nasveti za več dobro počutje. Kaj za mene pomeni dobro počutje? Dobro počutje za mene pomeni, da sem zadovoljen sam sabo. Ja, čist preprosto, da sem srečen sam sabo, da zjutraj, ko se zbudim, ko se umijem, da se pogledam v gledalo. Bravo, car. Mislim, ajde, rečmo ena taka stvar, da je. Mm. 3 nasvete. A pa recimo, kaj vidiš, da tebi ne bo pomaha per za več dobrega počutja? Pa da narediš vsak dan saj eno stvar koristno za, recimo, da bo druga oseba srečna. Mm-hmm. In te to sreči in se zaradi tega počutiš dobro. Ne vem, zdaj, čist iz glave, ajde. To dajanje, ko smo govorili skozi podcast, ne, ja. Spravi dajanje nazaj. Ne. Učenje, dajanje nazaj, ali, sigurno. Dajanje nazaj, sigurno, to. Sigurno. Eno svet nosim. Njega mi stvar je bilo. Po boje to, ja. To. To. Top. No. Kaj pa imaš ti vse te knjige, mano? Kaj je to? Zdaj cel večer gledal te knjige, pa še zdaj... Ta, v bistvu je od pokojne none. Je v bistvu zbirka slovenskih del. Najboljša slovenska dela. Tu je izdala Mladinska knjiga 1974 in je prišla cela kolekcija. In so v bistvu najboljši slovenski avtori. Od Cankarja, Prešerna, Ciril Kosmač. To ni boj, to je mesarsko klanje. Zakon mora. Mislim, jih nisem prebral, tudi dvomim, da bom daj prebral, pa jih zgleda pa dobro. Zgleda svetovno. Ja, to še par let, še 21 let, pa šlo fajn prodal, po moje. Ja, bom videl, ne. Lahko da ja, lahko da ne. Veš, kaj pravijo, da te zbirke, večjo kuso zbirke, manj dobiš za njih, tako da. Ja. Če ne druza, so pač tako za spomin na nonu, ker sem živel pri njej, ker sem igral od bojku in sem hodil v šolo dol v Horici, sem živel pri njej v Sekano in pole lep spomin na njo, ki je preminula tudi let nazaj. Evo, za konc preko vreš, imam še, še eno darilce zate. Hvala lepa. Naša sponzora, Kled Brda, tako da tuš malo popil. 2 vinčki, ena peneča rabula, pa en bageri malo vinčost, tako da boste imeli malo za nas zdravit. Pa, tako. Hvala Kled Brda. Da, ja, hvala Kled Brda za sponzorstvo. Tako da, hvala tebi, res za uvedbu. Malenkost. Ful me veselilo. Evo, eno leto smo se menili, pa upam, da sem ti evo, izpolnil zdaj, a res ima malo dlje ostala, ker pa sem tudi jaz planiral, ampak glede na to, da sem te eno leto... Ne, spoh ni problema, pač nisi edini, s katerim smo že tako dosti časa na vezi, pač vem, kako funkcionirajo te stvari, spoh prvesne. Tudi jaz sem ne nočem preveč težiti, pa stalno težiti, daj pridi, ker pole pač tudi gostu zateži, ne. Tako je res cenim, ko se je vse v cajt, več ko smo planirali, oziroma sem smo planirali. Ne, smo planirali. Naslednjič bomo, ne, reči. 1 ura maks. Ali pa ne. Ali pa 3 ure, ne, tako da. Kap. Ja. Ovo je. To je tvoj. Evo. Hvala te še. Hvala vam. Upam, da je bila prijatna izkušnja. Ma, super, super.